Spoštovani svetniki, predlagam, da pričnemo z redno, deveto redno sejo občinskega sveta občine Cerklje. Žal je gripa na pohodu in tudi, kot vidite, se mene prijela, tako da upajmo, da bomo zmagali in dokončali današnjo sejo. Dnevni red se prijel v skladu s poslovnikom in je sledeč. Ugotovitev sklepčnosti in potrditev dnevnega reda. Prva točka obravnava potrditev zapisnika 8. redne seje z dne 18.12.2019 je druga točka. Tretja točka odlok o proračunu občine Cerklje na Gorenjskem za 2020 kot predlog. Četrta točka načrt ravnanja z nepremičninam premoženja občine Cerklje za leto 2020 predlog. Peta točka sklep o določitvi skupne vrednosti pravnih poslov kot izjeme od vključitve v načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Cerklje za leto 2020 kot tudi predlog. Šesta točka sklep o cenah odkupa zemljišč predlog. Sedma sklep o izvzemu zemljišč iz javnega dobra predlog. Osma avtentična razlaga 48. člena ter določbe 52, 53, 81, 113, 142, 232 in 289 člena odloka o občinskem prostorskem načrtu občine Cerklje tudi predlog. Deveta točka sklep o odpravi sklepa številka 032/6/2018/43 sprejet na peti redni seji občinskega sveta dne 5.6.2019 v okviru točke dnevnega reda novelacija urbanističnega načrta območja letališča Jožeta Pučnika Brnik predlog. Deseta točka nadzorni odbor. Ena, letni program nadzora in plan dela za leto 2020. 10.2 dokončno poročilo Zavod za turizem, zdravstveni dom ter PGD Zalog. 11. točka. A bo šlo dole? Komisija za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja. 11.1 predlog sklepa o imenovanju člana sveta Zavoda Gorenjskih lekarn. 11.2 predlog sklepa o imenovanju člana sveta območne izpostave javnega sklada Republike Slovenije za kulturo dejavnosti v Kranju. 12. točka bom zamenil, naj bo svetniško vprašanje in pobude ter 13. poročila župana. Ob tem pa je bil tudi posredovan amandma k samemu proračunu in za to se pravi, gre za koalicija za razvoj občine Cerklje je predlagala, da se bom zelo na kratko, da nam vse v celoti bral, iz 1939 transfer za financiranje glasbene šole srednje za na tej proračunski postavki se zmanjša v celoti za 8.600 in se na 2021 pomoč staršem ob rojstvu sredstva na tej proračunski postavki povečajo za isto vsoto, to se pravi 8.600. In to je vse, kar sem prijel za današnjo sejo, pa tudi seveda svetniško vprašanje in pobude, ki so prišle danes, pa so tudi že bile posredovane na spletno stran. Odpiram razpravo na dnevni red. Ni. Kdo je za predlagani dnevni red? Hvala. Kdo je proti? Naj povem, da sta se opravičila Luka Štumberger ter Luka Jezeršek iz liste TOP. Ostali se niso opravičili. Seveda prav je, da tudi še povem, kdo so poročevalci k posamezni točki dnevnega reda. Financarka Maruša Zajc pod točko 3, naj se kar pripravi. Špela Petrič, občinska uprava 4, 5, 6 in 7 dnevnega reda. Andreja Troha, seveda občinska uprava, pod 8. točko in pod 9. točko direktorci Marta Jarc, pod 10. točko Viktor Erzar, predsednik nadzornega sveta,
ter Janez Skorba, predsednik komisije za mandatno vprašanje in volitve k 11. točki dnevnega reda. Seveda lepo tudi pozdravljam medij, gospodično Jasno, Gorenjskega glasa, Janeza Kuharja, sem tudi vedel in seveda vse ostale prisotne. Gremo na drugo točko, obravnava in potrditev zapisnika k 8. redni seji 18.12.2019. Odpiram razpravo. A ni obenga razpravljavca? Ni. Vkolikor ni razpravljavca in seveda ugotavljam, prehajamo na glasovanje in kdo je za potrditev zapisnika 8. redne seje? Kdo je za? Hvala. Kdo je proti? Maruša, prosim. Gremo k tretji točki odlok o proračunu občine Cerklje za leto 2020 predlog. Maruša, kar izvoli, pa bom jaz pol še šel po tanko, kaj več spregovoriti. Lep dober večer z moje strani. Predlog proračuna za leto 2020. Naj omenim, da so globalna izhodišča napram osnutku niso spremenila, da pa smo pri oceni in planiranju stroškov, pa smo upoštevali realizacijo do konca leta 2009, do konca decembra 2019. S tem razlogom so se stroški na odhodkovni strani bistveno spremenili. Naj omenim, da prihodki proračuna za leto 2020 v predlogu znašajo 13.454.037 evrov in se napram osnutku proračuna niso bistveno spremenili, spremenili so se za 0,5 odstotne točke in sicer na strani kapitalskih prihodkov. Odhodki proračuna za 2020 znašajo 19.184.623 evrov in so se napram osnutku proračuna povečali za 17 oziroma 18 odstotne točke. In sicer tekoči odhodki pri predlogu znašajo 2.785.168 evrov, ti so si povečali za 7 odstotne točke, tekoči transferi znašajo 2.743.613 evrov, ti so si povečali napram osnutku za 4 odstotne točke, investicijski odhodki znašajo 13.190.254 evrov, napram osnutku so se povečali za 24 odstotne točke in investicijski transferi znašajo 465.586 evrov in so se povečali napram osnutku za 7 oziroma 8 odstotne točke. Kar pomeni, med prihodki in odhodki proračuna se za leto 2020 ugotavlja proračunski primanjkljaj v višini 5.730.585 evrov, v računu financiranja terjatve, v računu finančnih terjatev in naložb izkazujemo pozitivno stanje v vrednosti 217.620 evrov in ostala razlika, ki nastane v proračunu, pa se bo pokrivala iz stanja sredstev, denarnih sredstev na računu iz preteklih let. V načrtu razvojnih programov za leto 2020 so planirane investicije v vrednosti 13.745.841 evrov. Od tega občina planira, da bo večino projektov krila iz lastnih sredstev in sicer v vrednosti 10.698.809 evrov. Domači partnerji bodo prispevali 50.000 evrov, EU sredstva pričakujemo priliv v vrednosti 1.973.708 evrov, transferi iz druge občine v vrednosti 524.456 evrov,
transfer iz državnega proračuna vrednosti 483.867 evrov in transfer iz državnega proračuna vrednosti 15.000 evrov. Vsa odstopanja, večja odstopanja, ki so nastala na odhodkovni strani napram osnutku v predlogu, vam bo nakratko obrazložil župan, komu predam besedo, zdaj jaz bi pa še povedala, prej že župan omenil en amandma, ki ga je predlagala koalicija za razvoj občine Cerklje, prijeli pa ste še en amandma, ki ga predlaga župan, in sicer na proračunski postavki Zavod za turizem se bodo sredstva zmanjšala v vrednosti 20.000 evrov in se bojo prenesla na splošno proračunsko rezervacijo, sredstva pa se spreminjajo na kontu sredstva za plače, in sicer zaradi odhoda javne uslužbenke iz zavoda in zaradi tega sledi pomanjšanje. Župan, to je z moje strani vse. Ja, hvala lepa. No, jaz bi želel samo toliko dodati, da v času od 18. decembra in do danes, oziroma do priprave proračuna, je prišlo seveda do nekih sprememb, tudi na podlagi določenih ocenjenih vrednosti samih projektov kot projektantske vrednosti, in bi zelo nakratko prešel na tako rekoč 21 postavk, lahko so tudi, jih vidite iz samega predloga v proračunu. Tako, če bo pa kakšno vprašanje, bom pa lahko potanko še obrazložil, pa še ima to, da bom prosil, če bo potrebno, jaz je tamle. Javna razsvetljava se zvišuje za 55.000 evrov in to gre za Stiško vas in Ambrož, Praprodno polico in tudi nekaj v Lesovem. Deponija Tenetiše, mi imamo star dolg in še dolg bo trajal, mislim, da še 26 let, se zvišuje tudi vrednost zapiranja Tenetiš samega odlagališča odpadkov, je 9.777.000, potem so pa kanalizacija Pšenična polica, je vrednost zvišena za 207.000, jaz zdaj v okrogli številka govorim, kanalizacija Pšata Poženk 511.000, Krvavški vodovod 150.000, vodovod Štefana Gora, to se vse povečuje, je to že bilo prej v proračunu, za 40.000, vodovod Pšata Poženik 171.300, na Mrliških Vežicah smo še dodatno dali 20.000, če bo zadostovalo, glede na celotno še ureditev, tudi samega vhoda do iz zahodnega dela k Vežicam, upajmo, da bo zadostovalo. Potem smo dali 50.000 evrov, pravimo, v proračunu praznično urejene naselje, to gre za celotno ureditev Cerkelj, od rondoja do zasaditve, ozelenitve, od rondoja mimo kmetijske zadruge, tudi v centru Cerkelj in seveda tudi ureditev parka pomembnih mož in nekaj tudi pred osnovno šolo Davrina Jenka. Nakup zemljišč oziroma nakup zgradbe gre za 500.000, to je pol milijona evrov, gre za, tako rekoč, tukaj je že odločitev, nakup Hribarjeve hiše oziroma lastnice Gorenjske banke, ki bodo seveda opravili javni razpis in na podlagi tega bomo ocenili, glede na to, da so nam tudi daj posredovali vse podatke, tudi njihovo cenitev seveda zahtevajo, da najjamčimo glede podatkov za javnost in seveda tega se moramo držati. Naredimo še enkrat, če bo kakšen še zainteresiran, vas bom poklical, predno bomo dokončno šli v odkup, da si ogledamo same prostore, tako da ne bi kdo rekel, da ni bil seznanjen, kakšno je stanje v Hribarjevi hiši. Na to je tudi nekaj sredstv več povečanih, s tem, da smo imeli, mislim, da 300.000 za zdravstveni dom, ker ni bila plačana ena situacija v decembru, ki smo jo pričakovali, seveda je bo potrebno, da je plačati v decembru oziroma v januarju.
in iz tega vidika je povečanje. Poleg tega pa še pulmološka ambulanta, o kateri sem tudi, mislim, da že na prejšnjikrat govoril na zadnji seji, pa zna tudi biti vrednost nekje okrog 70 tisoč evrov. Taka je zdaj v bistvu dana ponudba. Dodatno smo tudi umestili sofinanciranje reševalnega vozila za ambulantno nujno medicinsko pomoč. 10 tisoč evrov je več namenega za kulturno dejavnost, za kulturna društva, 30 tisoč za šport, to se pravi za društva in klube. Poleg tega pa je kar nekaj povečano na, za športno dvorano, demontaža in polaganje novega parketa oziroma tudi še del prenove same osvetlitve. S tem, da se tudi sredstva povečujejo na nogometnem centru za vzdrževanje strošk ogrevanja in vzdrževanje šotora je, in zavarovanje, je to skoraj 50 tisoč evrov. Za igralno površino, za travo smo povečali za 50 tisoč evrov, dodatno za osnovno šolo in vrtec 10 tisoč, za logopeda ter posebne obravnave otrok s posebnimi potrebami, to je njihova prošnja, pa 12 400 evrov pomoč družini na domu, poleg tega pa 20 tisoč več namerjamo tako rekoč gasilskim društvom za pomoč pri legalizaciji oziroma urejanju uporabnih dovoljenj, ker nekatera gasilski domovi niso v bistvu, so brez tako rekoč gradbenih in drugih dovoljenj. Znano je, preko medijev smo bili seznanjeni, da inšpektorati za Črne grade oziroma inšpektori zapirajo gasilske domove in mislim, da je prav, da tako gasilska zveza, tukaj imamo predsednika in poveljnika, da čim prej sporočijo gasilskim društvom tisti, ki nimajo urejene, da pristopijo k urejanju samih dokumentacij. Poleg tega pa javna dela, jih imamo 29 200, pač je dej v bistvu mal sistem spremenjen glede sofinanciranja, tako da večji del pa dej na občine, prej bo pa ravno obratno. Toliko z moje strani, razen to, da ne še povem, da proračun, ker nisem omenila, je 19 milijonov, nekaj čez 19 milijonov je proračun z odhodki predviden, prihodkov je 13 milijonov 393, od tega pa iz preteklega leta perjemo denarja naprej 5 milijonov 512 tisoč evrov in skupna vrednost proračuna, kot sem rekel, nekaj več kot 19 milijonov. Odpiram razpravo. Ja, Boljka. Ja, dobro dan, dobro večer. Ja, jaz najprej pozdravljam to, da se objavljajo sredstva za področje kulture v športu, in še posebej sem vesel, da ste se odločili na vrsti menjavo parketa tudi v športnem dvorani. Potem imamo vprašanje glede Hribarjeve hiše. Mi smo se večkrat tukaj zelo na kratko pogovarjali, da se bomo prej sestali in da boste neko jasno strategijo programsko predvsem predstavili. In če bomo to imeli, bomo se bomo šli podagovati za ta nakup. Zdaj, jaz sam nisem bil seznanjen prav ničesar, pa prosim, če najprej to lahko pojasnite. No, svetnik Marko Boljka, moram povedati, da jaz to sem naredil. Seveda pa nisem s tistimi naredil, ki so za Božič poslali lepo čestitko. In sami si zapirate vrata, da v bistvu ne komuniciram tako, kot bi vi pričakovali z vami. Na sejah mi je dolžnost, drugače mi pa ni dolžnost. Zaradi tega niste bili povabljeni v pogovor nakupa same Hribarjeve hiše. Je pa vaša odločitev, ali podprete proračun ali ga ne. Mislim, da je prav, da jo občina kupi. Hribarjevo hišo v nasprotnem primeru se zna zgoditi, da dobimo lastnika, ki nam daleč ne bo popolnoma nič všeč. Moram povedati, da sem včeraj na Zavodu za kulturo, ki smo imeli župani sestank, so res pozdravili to našo odločitev in bojo tudi sodelovali pri eventualnih programih in projektih, ki jih bomo predlagali, da ne bi imeli veliko težav pri samih spremembah tako imenovanih prostorskih namembnosti za določeno dejavnost. Naprej, prosim. Najprej glede na novoletne čestitke, lepo, da ste določil, kdo je bil avtor tega, kar širše, ne? Ampak dobro, to je pač vas odločitev, prav.
Potem pa naslednje vprašanje. Zasledil sem, da se skupni stroški za občinsko upravo povečajo kar za 1 milijon evrov glede na oceno realizacijo v 2018, pa prosim tukaj za eno kratko pojasnilo. Matoš, ti prosim. No, se pa je pod poročila župana, bomo dali tudi obrazložitev v vezi z pisanjem, predvsem liste za vas in ostalih, kako špekulantno pišete neresnične zadeve in, bo počas potrebno to ustaviti, ne, da boste podatke, katere navajate v javnosti, da bojo točne. Bo Marta. Ja, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Zdaj, dejavnost občinske uprave v samem proračunu je širša. In sicer obsega več, kot bom rekla, je ozko tisto, kar so stroški delovanja občinske uprave. Zdaj, če pogledamo samo dejavnost občinske uprave, bom rekla konkretno naše plače, se povečujejo v skladu z pač zakonodajo, ki velja, se pravi v letošnjem letu so se 5. januarja še zadnjič uskladili plačni razredi, je bilo to 5%, določena napredovanja so pač predvidena v skladu z zakonom, prav tako pa po kadrovskem načrtu tudi 2 novi zaposlitvi in vse to je uračunano v znesek plač, ki pa se povečuje od ocene realizacije 642 tisoč na 750 tisoč na podlagi vseh teh obrazložitev. Za materialne stroške se povečuje od 113 tisoč po oceni realizacije na 149 tisoč in pol v letošnjem letu. Obsegajo pa v bistvu klasične stroške, tako kot so nič posebnega, da prekla posebno povečanje, tako da posod grejo malce ne gor in v skladu s tem se tudi dvigujejo ti stroški. Potrebna sredstva za, bom rekla, razpolaganje in upravljanje s premoženjem so pa v večini primerov vezana prav na to adaptacijo, ki je v letošnjem letu nameravamo izvesti, se pravi preureditev prostorov sedanjega zdravstvenega doma v dodatne pisarne, ki jih občinska uprava dejansko nujno potrebuje za svoje delovanje in seveda tudi potrebno opremo in računalnike. Hvala lepa. No, jaz bi pač upozoril, da bodimo točni. Ne? Za občinsko upravo se povečuje od lanskega leta za 4%, kar pomeni 149.587. Sveda pod občinsko upravo pa še marsikaj druga sodi, ker pa ni sestavan del tudi inšpekcijske službe, notranja revizija. Poleg tega pa imamo v pisarniški material, čistila materiale, založniške, tiskarske storitve, fotokopiranje, časopisi, revije, druge splošne materialne storitve, drobni inventarik, električna energija in tako dalje. Lejte, ne govorite o milijonu. To je spet, bi rekel, imam tukaj en fajn rek. Če te to ponavlja, ga bomo prebral. Ne? Kaj pomeni način zavajanja, pa kdo to najrajši počenja. Ne? Tako da o samih plačah, kot je povedala Marta, gre v skladu z rastjo zakonodaje, ki pa imajo občinske uprave, dobro vemo, kakšne plače. Ne? Za primer bom sem na brzino odgovoril, inšpekcijske službe skupne, katere imamo v Kranju, so naredile razpis, ki potrebujejo, koliko je danes bil podal, 4 nove redarje in še enega inšpektorja ni se javil nobeden na javen razpis. In tudi ne na interni natečaj. In niti na interni natečaj in razlog je temu, ker so nizki osebni dohodki. Ne? Tako da, fan, ja, bi bilo, da bi te punce in en fant tamla, ki je, da bi milijon v enem letu zaslužili, ja? To bi bilo pa krasno. In dajte prosim, da podatke, s katerim sprašujete, ne govorimo o milijonih. Ne? Naprej, prosim. Ja, prosim. Ja, hvala za pojasnilo. Jaz nikakor nisem govoril o plačah. Ne? Kar se tiče plač, sem pač opazil, da je 15 tisoč evrov rezervirano za nadure, kar je pravzaprav že neka plača letna. Ne? Tako da upam čim prej, da kadre pridobite. Zdaj, tudi kakor sem jaz seznanjen, dobro, imamo zdaj novo sodelovko, kar je super, ne? Ampak te razpise niso bili kaj prav uspešni, nekaj 3 delovna mesta ne smo imeli razpise, ampak dobro. Potem pa še zadnje moje vprašanje oziroma komentar. Upazil sem, da oskrba živali se zdaj celo povečuje iz nekih 6600, kakor je bila ocena realizacije, na 10 tisoč evrov.
Zdaj zanima me, zakaj oziroma pol kasneje bomo še pri svetniških vprašanjih, sem pa opazil, da druge občine tudi sofinancirajo pa sterilizacijo pa kastracijo teh živali, pa bi jaz dal to pobudo, če je možno, da dajmo še kaj v to smer razmišljati, ker potem bom imel pa manj težav in tudi srednjeročno boljšo rešitev, kot samo pač plačevati enega zunanjega. Hvala. Ker se nanaša na povišanje sredstev, je na podlagi poročila, ki smo ga dobili od Peruna, nema je priložena, ni, koliko je bo dejansko stroškov v letu 2019, a je priložen, Simona? Ni bil. In glede na to, da pa tudi predvidevamo, da je lahko nekaj več stroškov, pa smo s tem primerno tudi povečali stroške, eventualno za zavetišče Horjul. Cene pa se bistveno od Peruna do Horjul ne spreminjajo. Na nekih točkah so nekaj dražje, na enih so pa nekaj cenejši, suma sumaro je skoraj enaka cena, kot je bila na Jesenicah. Naprej, prosim. Janas. Ja, hvala lepa za besedo. Lep dober večer vsem skupaj. Proračun ali pa nov predlog proračuna se povečuje predvsem na investicijah, kar je izredno pohvalno. Velik delež dejansko našega proračuna gre v investicije. Oglašam se pa predvsem zato, ker je noter tudi že določene zadeve, ki pridejo v plačilo letos, pa so že narejene. Zato, ker tudi čez zimo je ta občinska uprava oziroma župan so dobro delali. In se moram recimo, sem za eno zadevo sem zahvalil, to je en projekt cesta v Glinjah, ki je bila narejena preko zime, je v letošnji proračunski postavki, ampak se že vozijo po novem asfaltu in se tudi v imenu teh občanov, ki so to dobili, novo pridobitev, zahvaljujem. Hvala lepa. Hvala, Janus. Ja, Andrej, poprosim, prosim. Ja, lepo zdrav na mojem imenu. Jaz bi se mogoče samo navezal na postavko, se pravi, legalizacije krajevnih in gasilnih domov. Pozdravljam to pobudo oziroma proračunsko postavko oziroma del te, ker dejansko imamo veliko število krajevnih gasilnih domov, ki nimajo urejene dokumentacije in niti ne morejo kandidirati na nobena sredstva, kjer je to danes posod obvezan pogoj. Tako da recimo Eko sklad je odprl z prejšnjim letom tudi javna sredstva za društva, ki prej ni bilo to možno, seveda s pogojem, da imajo urejeno dokumentacijo. Tako da, glede na moratorij, ki pač je še do, mislim, do leta 2023, je smiselno, da tistim društvom, ki imajo namen nekaj obnavljati, nekaj prenavljati, omogočimo, da legalizirajo objekte. Potem se pa še mogoče obrnil na župana točko drsališča, ki jo pač mislimo realizirati in do zdaj nikakor nismo najdeli primerne lokacije. Če upoštevamo, da je objekt, ki ne bi stal trajen, ne, to pomeni, da ga ne podiramo, da stoji celo leto, da mora biti pokrito in v Cerkljah žal te lokacije zaenkrat nimamo. Nekateri so pač želeli, da to zgradimo pod Jenkovo lipo, kjer pa zemljišča tudi nimamo na razpolago, tako da predlagam, da gremo v realizacijo tega v letošnjem letu in da to naredimo res na obstoječem igrišču v Velesu, se pravi na tem delu, ki je že zagrajen, ga pač ustrezno pokrijemo začasno, za nadaljevanje pa mogoče razmišljamo, ali se bo to drsališče mogoče prestavilo kam drugam, če bi pa ostalo na tej lokaciji, pa da ga mogoče pokrijemo z nekim objektom, ki bo mogoče lepši, trajnejši, kot pa nek šotr. Tist šotr pa ne nazadnje lahko tudi prodamo ali pa oddamo nekim društvom za veselice in tako naprej. Tako da predlagam, da gremo letos res v realizacijo na tej lokaciji in da prestavimo ta projekt in da dokončamo. Hvala. Hvala lepa. Ja, Miha, prosim. Dobar večer, tudi v mojem imenu. Jaz bom rekel, da sem vesel, da proračun dobiva še nekaj sredstev in da
v bistvu je razvojni naravnan in da so projekti v bistvu tista glavna baza našega proračuna, da, bom rekel, držimo in tempo razvoja, ki nas tudi vrča, bom rekel, na prvo mesto v Sloveniji. Ne? In jaz mislim, da tukaj uspešno delo občinske uprave pri teh projektih prinaša te zadeve in jaz upam, da bomo dobili še te sredstva, ki prihajajo, ki bi mogli priti z Evrope za rekel, krvavški vodovod, da bomo v bistvu imeli res razvoj pa postavljen tako, kaj treba. Zato mi rekel, hvala občinski upravi, pa vsem se trudite za to zadevo, da peljemo ta proračun tako naprej. Hvala. Hvala, da me vrčate v sestavan del občinske uprave. To sem tudi zasledil ob novoletni čestitki po pošti. Jaz bi rad samo to spregovoril še, mogoče je za medij to zanimivo, ker bi, no najprej bi še deloma odgovoril, da v letošnjem letu, če bomo zmogli, bomo tudi obnovili celotno to zgradbo. Seveda moramo dobiti soglasje še pošte, kemofarmacijo smo odkupili, tako da ni nekih večjih problemov, da smo tako rekoč v 70% smo lastniki zdaj tega objekta. Prodali pa smo že nove prostore kemofarmacije oziroma kemofarmaciji v novem zdravstvenem domu v Cerkljah. Da me Marta tukaj na brzino napisala. V komunalno infrastrukturo, to se pravi ceste in vse investicije namenjenega 10 milijonov pa pol. Za kanalizacijo vodo in ceste. Kaj da? Se pravi oskrba s pitno vodo, kanalizacijo. Tako je, to se pravi investicije v komunalno infrastrukturo, voda, kanalizacija in ceste. Je 10 milijonov pa pol. Za socialo je namenjenega 356 tisoč evrov. Šolstvo, vrtci je in izobraževanje je 1.823.000. Šport pa kultura, pod isto, ne, tukaj. 1.300.000 za šport in aktivnost je pa 1.087.000. Ne, tako da se strinjam, Andrej, kar si omenil, ne, vsi itak vemo, kam ga lahko damo in da tudi lahko obstane. To je na nogometnem centru v Lesovo. Dej, koliko pa še dodatnih stroškov ob vsemu temu, da ga na nek način zaščitimo pred dežem, predvsem pa pred snegom, je pa, bo pa verjetno to investicija za naprej, ne, za boljše čase. Pa še 1.000.000 za zdravstvo. Pa 1.000.000 za zdravstvo, za investicije, tako rekoč in ostalo. Dej, programe kulture, šport sem prej omenil, da je povečanje, da je skupna vrednost za športno društvo je 180 tisoč za razpis, za kulture je 80 tisoč, kar pomeni za kulturo športne vladne organizacije je to, kar je rekla Marta, ne, 1.387.000. Za šport pa je 1.051.000, 300.000 je pa za kulturne dejavnosti. In v vse te infrastrukturi je en kup manjših projektov, ne, kar sem omenil prej, povešanje sredstev za ozelenitev, za ureditev Cerkelj, so kolesarnice, to se pravi, kolesarnice, ki bodo dve za spravilo koles, ena jo bomo tukaj dol upajmo postavili ob, ne vem, nekje tam okoli Marijinega vrca, eno pa prečolo. Potem je pa še ena kolesarnica za izmenjavo električnih koles. Potem imamo električne polnilnice za kolesa, za avtomobile, za, da ne pozabim, ker je dosti pomembno, tudi recimo pump truck smo rekli, da, ga, da je to je bolj, kar že tudi nekaj sprašal o svetniških vprašanjih. Vse to je v sestavnem delu javnega razpisa in bo to tudi izvedeno. In vse te mali projekti, ki so, bodo pomenili
mnogo dela pri zbiranju ponudb, pri javnih razpisih, kar je vrednost presega zakonsko, je potrebno narediti javni razpis. S tem, da se poleg tega mnogo ukvarjamo z letališčem oziroma poslovnim conam, s pogodbami o prenosu in vse mogočemu, seveda je pozitivno glede na to, da končno dobivamo tudi komunalne prispevke. Ker pa sem omenil tudi že na preko medijev, glede na to, da se zelo potencira ne, to, da občina Cerklje, bom kar dela to, ne bom povedal podporočila, glede na to, da je koridor zletanja letal 2013 bil spremenjen na, za področje Šenčurja, Kranje in nekaj Škofje Loke nazaj. Do takrat pa je bil zletanje na Vodice. Ne. In seveda te prebivalci živijo pod pritiskom hrupa in so del občine začele, da bi dobivali neke odškodnine. Mi smo se srečali, enkrat dosti konstruktivno, ampak nekateri ne razumejo, da je potrebno spremeniti zakonodajo in tudi napisati uredbo, ker je potem neka osnova, da se lahko iz te uredbe sledi odškodnina. 2-4 bil zakon sprejet, uredbe pa še do danes nisem napisal. To vem, ker sem sodeloval pri sprejemanju tega zakona o letalstvu. No in pri vsem tem pa ocenijo, da občina Cerklje noče sodelovati zaradi tega, da mi samo, da samo občina Cerklje nekaj od tega ima, a nekaj ni res. In sem dela posredoval tako obrtniški zbornici kot gospodarski zbornici podatke, koliko, kaj mi dejansko imamo, kakšne imamo prihodke na področju letališča in poslovnih con. A ne? In bi bilo super, da bi še ven svetnikam poslov, da otevila recimo razmerje plačila na domestila stavbenega zemljišča, to je edin prihodek, ne? Da imamo bistvenega nižjega za tako obrtnike kot vse, skratka za kmetijstvo ga sploh nimamo. Ne? Da imamo nižjega na letališču, kot ga imajo recimo v Šenčurju za obrtnike podjetnike, a ne, ki se izmeri nekaj voče balansirati Šenčurjem, zato sem ga omenil. Da pa moram reči, da pri vsem tem, da takrat, ko so se poslovne cone vzpostavljale na letališču, da je bil može, takratni direktor enakega mnenja, da ne gremo v predhoden odkup, bom rekel za primer, tako kot je šokoment, po 15 evrov. Jaz sem v tem činskem svetu takrat od skupine tiste, ki danes pišejo božične čestitke, velik pritisk, da ne enako ravnam kot ravnajo komendi. In jaz sem je takrat mnenja, da bomo zelo veseli in zadovoljni, če bomo dobili komunalni prispevek. Mi občine nismo potopili, zaradi tega, ker smo vložili 5 milijonov evrov v zadnjih 10 letih za razvoj poslovnih con in letališča, oni so jo pa. So odkupovali zemljišče po 15 evrov od kmetov. Ne tako, kot se zdela recimo prodaja zemljišče, trenutno po 100 evrov na kvadraten meter, seveda tam, ker je komunalno urejeno, ne, na letališču. Tako da, a veste, te zgodbe, katere nekateri potem vočijo, kot, jaz bom rekel, kar malo farizejsko predstavljati v javnost, so dogodki in odločitve, da ima občina Cerklje stabilen proračun in da imamo še zmeraj toliko sredstev in bo potrebno ravnati zelo preudarno in ne nazadnje z neko jasno logiko, ki se ve, da se zmeraj reče zdravo kmečko pametjo. Ne? V nasprotnem primeru mi danes ne bi govorili o 19 milijonih, najmanj pa ne o temu, da 5 milijonov pa poprenašamo za v leto 2020. Toliko hvala. Še kakšno na vprašanje? Jure, Nina? Prav, jaz bi se tudi omenil liste za mlade, bom rekel, pozdravljamo, bom rekel, tako razvojno naravnan proračun. Želimo si tudi, da bo občina uspela pri črpanju EU sredstev za krvavški vodovod, ker to bo resnično potlej možnost izvedbe tega projekta. Zlasti nas pa veseli, da je v proračunu veliko projektov, ki se tičejo mladih in sicer, kot ste omenili, pamtrek, drsališče, subvencija za mlade pri reševanju prvega stanovanjskega problema in podobno.
Tako da mislim, da bo tudi za mlade lahko veliko nekih dodatnih možnosti v občini. Bi pa vsem podal še čestitke, tako županu, občinski upravi in pa vsem občanom za prvo mesto v rubriki mojih financ, kje se najbolje živi in za enkrat še vedno v Cerkljah. Hvala. Hvala, Jure. Nina, prosim. Ja. Hvala za besedo. Jaz pa tudi bi rada samo pozdravila predlog za povečanje sredstev za kulturo in šport. Hkrati pa tudi me veseli dejstvo, da so se te spremembe po amandmaju za povečanje sredstev za staršem ob rojstvu otrok, da bomo še tako bolj prijazni za mlade. Tako da, hvala. Hvala, Nina. Naprej še kdo? Jože, prosim. Dobar večer, v mojem imenu vsem. Lejte, z veseljem bom podprl današnji proračun. Se sem za investicije je namenjen tukaj preko 13 milijonov. To je več kot v račun sosednih podobnih občin. Vesel sem pa tudi, ki je tudi za kulturo in za družino so povečana sredstva in res lahko sem zadovoljen. In vsaka čestitka, pohvala občinski upravi, županu in tistemu, vsem tistim, ki ste delali za ta proračun. Hvala lepa. Hvala, Joža. Naprej, še kakšen. Okolikor ni, bi vsaj ugotavljam, da ni razpravljavcev in bi prišli na glasovanje. Seveda z amandmajem, ki pa ga imam, dej. A je potrebno, da ga še enkrat berem? Ne. Ne. To se pravi z dvema amandmajama. Enega je predlagatelj koalicija za razvoj občine, enega pa je predlagatelj župan. In predlagam, da z obem tem amandmajem občinski svet občine Cerklje spreme predlog odloka proračuna za leto 2020 z prilogami, kateri sem jih prej omenil. Kdo je za? Hvala. Proti? Ni. Hvala lepa, Maruša. Špela, prosim, pridi. Gremo na četrto točko. Načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Cerklje za leto 2020. Izvolim. Hvala. Pozdravljeni še v mojem imenu. Zakon o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti v drugem odstavku 24. člena določa, da načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem za samoupravne lokalne skupnosti sprejme občinski svet na predlog organa. Se pravi v rokih določenih za sprejetje proračuna. Načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem vsebuje načrt pridobivanja nepremičnega premoženja in načrt razpolaganja. Odplačni način pridobitve lastninske pravice na nepremičnem premoženju v breme proračunskih sredstev je mogoč le na podlagi veljavnega načrta pridobivanja. Prav tako je postopek razpolaganja z nepremičnim premoženjem občine izvedljiv samo, če je nepremično premoženje vključeno v veljavni načrt razpolaganja. Na podlagi 27. člena zakona lahko občinski svet dopolni tudi letni načrt ravnanja s stvarnim premoženjem. Zato je v predlogu načrta pridobivanja in razpolaganja z nepremičnim premoženjem so vključene nepremičnine, ki so bile uvrščene že v načrt za leto 2019 ali prej, pa prodaja oziroma odkup zaradi različnih razlogov še ni bila realizirana. V letu 2020 se planira nakup nepremičnin vezanih za nakup zemljišč za potrebe in izboljšanje pogojev za delovanje občine oziroma njenih prebivalcev, ureditev dejanskega stanja zemljiškoknjižnim, predvsem odkup zemljišč, ki so del občinskih cest. Načrtuje se nakup dela stavbe na naslovu Trg Davorina Jenka 13, stavba 631, del stavbe številka 3, to je lekarna, in nakup stavbe s pripadajočim zemljiščem na naslovu Trg Davorina Jenka 10, se prav tako imenovana ta Hribarjeva hiša. Planirajo se prihodki od prodaje stavbnih zemljišč za stanovanjsko gradnjo in proizvodne dejavnosti, zemljišč, ki jih trajno ne potrebujemo za opravljanje svojih nalog ter zemljišč vezanih na ureditev dejanskega stanja zemljiškoknjižnim. Predlog načrta z nepremičnim premoženjem je torej sestavljen načrta pridobivanja nepremičnega premoženja, načrta razpolaganja in načrta najema nepremičnega premoženja.
Zraven so pa na koncu še priložene dve grafiki v katastrski občini Pšata, ki sta na novo dodani. Gre za opuščeno občinsko pot, ki jo bo odkupila Univerza v Ljubljani, ki ima tukaj objekt. Ribogojnica. Ja, tako, ribogojnica je na tem območju. Hvala. Odpiram razpravo. To že ga poveš, da je vse od nazaj, iz leta nazaj vlečemo naprej. No, samo toliko, da načrt prodaje nepremičnin oziroma premoženja se vleče od kar nekaj leta. Ne? To ni predlog za zdajšnji proračun, ampak ki bo kar nekaj proračunov, katere zemljišča niso bile odprodane ali realizirane tako, kot je bo tudi načrtovalo. Verjetno bo to tudi še v nadaljevanju. Andrej, prosim. Hvala za besedo. Rado sem hotel podati z novim načinom, ki smo ga nekako rekli na prejšnjem seji, pa pozdravljam, da je to zdaj tak predlog bil oblikovan, da dobimo na mizo v grafiki samo novo dodane parcele. Ne? S tem dejansko vidimo to dinamiko, kaj prehaja v program in da tudi občani vidijo, da teh parcel ni toliko, kot si mislijo vsako leto v prodaji, ampak dejansko se pač vleče čez več let. Tako da hvala za da ste to upoštevali. Hvala, da ste to opazili. Še jaz nisem. Naprej, je še kdo? Je pa Špela se zapomnila, ne? To je pomembno. Ona je realizator. Je še kdo, kakšno vprašanje? Ne? Potem zaključujemo razpravo. In predlagam občinskem svetu občine Cerklje, da sprejme predlog načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Cerklje za leto 2020 v predloženem besedilu. Kdo je za? Hvala. Proti? Soglasno. Gremo na peto točko. Sklep o določitvi skupne vrednosti pravnih poslov kot izjeme od vključitve v načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Cerklje v letu 2020 kot predlog. Špela, prosim. Drugi odstavek 27. člena Zakona o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti določa, da upravljavci lahko v primeru spremenjenih prostorskih potreb in drugih potreb upravljavcev stvarnega premoženja, ki jih ni bilo mogoče določiti o pripravi načrta ravnanja, ali ob nepredvidenih okoliščinah na trgu, ki narekujo hiter odziv, sklepajo pravne posle, ki niso predvideni v veljavnem načrtu ravnanja s stvarnim premoženjem. Skupna vrednost poslov lahko znaša največ 20% skupne vrednosti načrtov iz prvega odstavka 24. in prvega odstavka 25. člena tega zakona. Kvote se za leto 2020 določijo glede na sprejeti načrt ravnanja, in sicer tako, da lahko občina Cerklje na Gorenjskem v letu 2020 sklene 10% skupne vrednosti načrta pridobivanja nepremičnega premoženja za leto 2020 oziroma 120 tisoč evrov in 10% skupne vrednosti načrta razpolagane z nepremičnim premoženjem za leto 2020 oziroma 90 tisoč evrov. Fertik. To je to. Dobro. Hvala, odpiram razpravo. Ja, prosim, Andrej. Mogoče bi se nekaj vprašal za ta drug odstavek, se pravi za 10% 90 tisoč evrov za razpolaganje z nepremičnim premoženjem. Se pravi, imamo plan, da prodamo 900 tisoč evrov. Da so te zemljišča, ki so v prodaji, namenjene za prodajo vredno 900 tisoč evrov. Ja. Če to prav razumem. Ja, tako. Ok, hvala. Tako, ker imamo tam tabor. Ja, tabor. Tabor imamo za njih. Ja, tabor je... Pač dela, prodajamo spet, verjetno ste opazili, je odprt razpis za prodajo v vrednosti 716 tisoč. To je leva parcela, ne? Leve parcela, ja. Ne, toliko je površina, ja. Vrednost je pa 560 nekaj. 560 tisoč. To je leva parcela, ki prideš na Don Tabor, ne? To imamo, da je spet razobešeno za izgradnjo varovanih stanovanj. In je tudi pogojeno v razpisu, seveda. Ja. Koliko je to možno, da potem ustrajaš na temu, ko nekdo kupi, pa drugo vprašanje. Ampak gre za namen,
da se gradijo varovana stanovanja. Vse verjetno veste, da smo lansko leto imeli močno polemiko, oziroma predlansko že, no, pri sprejemanju proračuna, ki smo, pač jaz sem predlagal proračun, da bi sami gradili, ker je verjetno bo vse enkrat pokazali, da bo to zelo narobe. Ne. Samo, kaj ćemo to zemljo imeti, če je lahko koristna za namen, ki je s prostorskimi akti opredeljena. Ne. Tako da bomo videli, kaj bo, če se kdo javil. Pač sprašujejo, ne javil se pa nobeden. Ja, prosim, Jure. Pa to me zanima, če so bili kakšni projekti že narejeni na to temo oziroma idejne zasnove, ker nisem se znal. Mislim, da obstojajo idejni projekti. Mislim, da je bo predvidenih 40 varovanih stanovanj. Sveda, takrat se je v razpravi zahtevalo od nas vse mogoče, ne vem kakšne izračune feasibility in neke ne vem, strašne analize, ker ne bi iz tistega drugega bilo kot en kupenega zapravljenega denarja, tako ga imamo marsi, kje ga moremo, ker drugače ne gre, ki moramo vse sfinancirati dej, po tej zakonodaji. In tega, jasno, mi nismo predobili takrat, in je zadeva obstala. Ne. Ampak ne, da pač bote rekli, ja, vi bi to pripravili, pa bi mi sprejeli. Ne, ni res. To je va igra, kako preprečiti, da ne bi šli v samo izgradno. Ne. Ker so bili zari drugi interesi. Ne. Jaz pa dela čakam, da se javijo in da začnejo graditi. Ja, prosim. Zdaj to je, kar se pogovarjamo v prejšnjem mandatu, je pojasnil za tiste, ko mogoče niso seznanjeni. Ena izmed idej oziroma možnosti je bila tudi to, da bi se tam naredil še en trakt ali blok ali pa kompleks, namenjen predvsem dementnim, ki bi se potem oskrboval iz obstoječega kompleksa. In takrat smo potem želeli, da se tudi to prouči, zato ker takrat smo imeli informacije, da je tukaj potreba daleč najvišja, ne, na ravni Slovenije in zdaj sicer ne vem v teh namenih, da bi smo, če to zdaj na nas leti, da smo želeli ustaviti. To ne drži, oziroma jaz osebno sam nisem nikoli želel ničesar ostajati zaradi nekih višjih ali pa ne kakšnih podmiznih prijemov. To žal ne drži. Hvala. Hvala. No, zanimiva teza po tolkem času. Velikokrat je bilo kritično ocenjeno, da je ta dom ni bil grejen za občane občine. No, danes jih imamo 46. Ne? In zdaj v isti sapi pa govoriš, Marko, da bi pa potrebovali dodatno za dementen oddelek. Dementen oddelek lahko spostavimo v tem domu. Ja, v tem domu, pač ukinimo splošno oskrbo in preuredimo v demenco. Ampak take potrebe v občini ni občanov. Naših občanov ne potrebujejo toliko demence. Jaz gledam z vašo ugotovitvijo, da smo ta dom gradili tudi za druge občine, ker smo ga, ne. Poleg tega je pa treba nekaj povedati. Predno to tezo lahko razviješ in projekt moraš imeti soglasje koncesionarja, ministrstvo za delo in socialo, če lahko dodatno lahko še gradiš za toliko kapacitet ali toliko stanovalcev. Ne, ni važno, dementni oddelek ali splošni oddelek. Moram pa povedati, da koncesije so potalane že 5 let. Ne, tudi če bi zaprosili za dela mogoče v obstoječem domu starostnikov, da bi naredili neko nadgradnjo, kar je možno, za eventualno 30 postelj, kar bi bilo pa ekonomsko bistveno še bolj učinkovito, ne bomo dobili. Je pa ena možnost v delo varovanih stanovanjih, da stopimo kot partneri, ne kot investitorji, tega se ne bom šel več, to bom pa je pod poručila župana, glede na božično čestitko, ne, kolikrat sem bil na sodišču, bom tudi povedal še enkrat, zakaj sem bil. Ne. Lahko dodatne kapacitete odkupimo, ki jih zgradijo kot dnevno varstvo in eventualno tudi dementni oddelek, ampak bo potrebno pridobiti koncesijo. To je tudi varianta, jaz jo imam v glavo, ne, tako da nismo jo dali vse stavan del javnega razpisa prodaje nepremičnin, ker to mislim, da tam noter ne zdrži. Tisti, ki bodo pa prišli in resno se odločili za nakup,
Jem pa to lahko sodelovanje ponudimo. Tako da je vse mogoče. Ne? Naprej prosim, še kaj v vezi s tem nepremičninam. Ni? Vkolikor ni, zaključujemo razpravo, gremo na glasovanje. Špiloma še tega, ne? Predlagam občinskem svetu občine Cerklje, da sprejme sklep o določitvi skupne vrednosti pravnih poslov kot izjeme od vključitve v načrt ravnanja z nepremičninam premoženja občine Cerklje za leto 2020 v predloženem besedilu. Kdo je za? Hvala. Kdo je proti? Nobeno je soglasno. Šesti sklep, Špila, izvolim. Sklep o cenah odkupa zemljišč predlog. Občina Cerklje na podlagi načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem od posameznih lastnikov zemljišča odkupuje zemljišča, ki jih potrebuje za izgradnjo komunalne infrastrukture. Vrednost posameznih zemljišč so določene skladno s cenilnim elaboratom, izhodiščne vrednosti odškodnin za zemljišča potrebna za izgradnjo komunalne infrastrukture na območju občine Cerklje za leto 2020. Obstoječi sedaj veljavni sklep se spremeni samo v tem delu oziroma predlog novega sklepa je, da se cene uskladijo s cenilnim elaboratom in sicer za zazidano in nezazidano stavbno zemljišče in območje namenske rabe PNO v naseljih se cena dvigne iz 25 evrov na 30 evrov na kvadratni meter. Kmetijska zemljišča K1, K2 in območje namenske rabe PNO izven naselju v nižinskem delu občine se cena spremeni iz 6,50 evra na kvadratni meter na 12 evrov na kvadratni meter. Kmetijska zemljišča K1, K2 in območje namenske rabe PNO izven naselju v višinskem delu občine se cena dvigne iz 3,25 na 9 evrov na kvadratni meter in gozna zemljišča območja površinskih voda, območja vodne infrastrukture in območje namenske rabe PNO izven naselji iz evra pa pol na 2,25 evra na kvadratni meter. V ostalem delu pa sklep o cenah zemljišča ostane v enakem besedilu, kot je bil sprejet. Zelo na kratek komentar, pač moje osebno razmišljanje je bilo in pogovor znotraj občinske uprave predsednik Špelo, ki dela na teh zemljiščih v odkupu in plačilu služnostnih pravic, da je smiselno se pogovoriti s cenilci, z večjimi, da dvignemo ceno glede na odkup predvsem kmetijskih zemljišč, ne toliko zazidljivih parcela, ne. Zdaj smo imeli 25, zdaj gremo na 30, ki jih je težko odkupiti. Skozi teži in tako da je ceno smo lahko nekje res v višavi spravili, je to razvidno, da je iz sklepa o novih cen odkupa zemljišč. Tako da upajmo, da smo se bolj približali tistem, od katerih želimo odkupiti zemljišče za razširitev cest, pločnikov in tako dalje, da bo lažja pot do pridobivanja teh zemljišč in da bomo lahko potem vse tisto, kar se načrtuje že v letošnjem letu, tudi lahko speljemo. Ali pa v nadaljevanju. Predvsem pa gre za dela višji ležeči področje, do tudi cenitev, ki bodo kot služnosti za izgradnjo kanalizacije, moram reči, ne poteka prav hitro ta projekt, ker je zelo zapleten, zahteven. Seveda, kompliciramo mi, a ne ljudje, ne mi na občinah, ampak tisti, ki jih vabimo, da dajo odgovor, ali bojo pristali na to ali ne bodo. Ne. Ampak bomo probali to nekje v letošnjem letu spraviti pod streho, saj se služnostni in tudi z idejnim projektom dokončamo. Jih se želih pred stvari prav, da tudi dokončam in povem. Odpiramo razpravo na to točko. Baš pa dnevni sklep. Kdo želi razpravljati? Ne? Če ne, zaključujem razpravo in gremo na glasovanje. Predlagam občinskem svetu, da sprejme predlog sklepa o cenah odkupa zemljič na območju občine Cerklje v predloženem besedilu. Kdo je za? Hvala. Kdo je proti?
Nobeno soglasno. Gremo sedmo točko, ne Špela? Tako. Kar izvoli. Sklep o izjemu zemljišče iz javnega dobra. V skladu z 247. členom zakona o urejanju prostora, ki določa prenehanje statusa grajenega javnega dobra in sicer smiselno po postopku iz 245. člena, izda občinska uprava na podlagi sklepa občinskega sveta ugotovitveno odločbo po uradni dolžnosti. Občinska uprava pošlje to ugotovitveno odločbo pristojnemu sodišču, ki po uradni dolžnosti izbriše zaznambo javnega dobra. Lastninska pravica pa je opisana v koristi na ime občine Cerklje. Občinskemu svetu predlagamo, da se izbriše zaznamba javnega dobra na zemljišču katastarska občina Pšata, parcela 13/7 v izmeri 14 kvadratnih metrov. Gre za zemljišče, ki ga uživa v bistvu Univerza v Ljubljani, biotehniška fakulteta in bo odkupila to za namene ribogojnice. Hvala. Kakšno vprašanje? Ni. Gremo na glasovanje. Predlagam občinskem svetu občine Cerklje, da sprejme sklep o izvzemu zemljišča iz javnega dobra v predloženem besedilu. Kdo je za? Hvala. Kdo je proti? Nobeno soglasno. Gremo na osmo točko. Špela, hvala lepa. Andreja, prosim. Osma točka, avtentična razlaga 48. člena določbe odloka o občinskem prostorskem načrtu občine Cerklje kot predlog. Izvoli, dama. Hvala. Hvala za besedo. Lep pozdrav sem skupaj prvič z tega mesta. Pred sabo imate avtentično razlago 48. člena ter določ 52. 53. 81. 113. 242. 289. člena odloka o občinskem prostorskem načrtu občine Cerklje. Ne gre za toliko velike spremembe, ampak za avtentično razlago dveh pojmov, ki se v občinskem prostorskem načrtu pojavljata v osnovi že pri pojmih, ki se jih razlaga z namenom, da vsi enako razumemo posamezne določbe. Kljub temu, da so pojmi opredeljeni, dejansko prihaja do različnih interpretacij navedenih pojmov. Bom kar prebrala. Gre se za parcelo namenjeno gradnji, nekoč nekdaj pred davnimi časi je bila to gradbena parcela oziroma funkcionalno zemljišče, zdaj skladno z zakonom, ki je veljal v času sprejemanja OPN-ja, je bila to parcela namenjena gradnji. Dikcija same določbe je parcela namenjena gradnji, je zemljišče sestavljeno iz ene ali več zemljiških parcel ali njihovih delov, na katerih stoji jo oziroma na katerem je predviden objekt, so predvideni objekti, na katerem so urejene površine, ki služijo takšnemu objektu oziroma takšnim objektom, oziroma je predvidena ureditev površin, ki bodo služile takšnemu objektu oziroma takšnim objektom. V osnovi gre tukaj za problem, da se množinskost in edninskost različno interpretira in tudi uporablja potem pri pripravi posameznih projektov. V osnovi in namen zakonodajalca je bil, da je parcela namenjena gradnji, parcela, ki služi nekemu bodočemu ali obstoječemu objektu za njegove potrebe, ne pa večjim objektom istovrstnih ali raznovrstnih za različne potrebe. Ko gre v množinskem primeru teh dikcij oziroma te dikcije, gre v osnovi za to, da se opredeli dejansko nek kompleks kmetij, nekih družbenih dejavnosti, šol, vrtcev, kakorkoli, za objekte oziroma pripadajoče objekte, ki služijo temu osnovnemu objektu. Ne, da gre zdaj za šest hiš, ki imajo isto gradbeno parcelo. To pač nekako ni bil namen zakonodajalca, ko je uvajal ta termin. Tako da gre v primeru avtentične razlage za ta 48. člen primarno zato, da vsi razumemo, kaj naj bi bilo pripadajoče zemljišče določenemu objektu. Zdaj, predlog avtentične razlage je, da se šteje, da je pojem parcela namenjena gradnji, pomeni zemljišče, sestavljeno praviloma iz ene ali v izjemnih primerih iz več zemljiških parcel, ko se pač ne more zagotoviti, da to stoji na eni parceli, ali njihovih delov, na katerem oziroma na katerem je predviden objekt in na katerem so urejene površine, ki služijo takšnemu objektu oziroma je predvidena ureditev površin, ki bodo služile takemu objektu. Tako da ta razlaga
gre v to smer. V primeru, da to vrstno zemljišče služi več objektom, se šteje, da ti objekti sestavljajo funkcionalno zaključeno celoto za določeno vrsto dejavnosti, naprimer kmečko gospodarstvo, ki je sestavljeno iz več raznovrstnih objektov, namenjenih kmetijski dejavnosti, industrijski objekti oziroma objekti za gospodarsko ali drugo podobno dejavnost, ki sestavljajo zaključeno celoto za potrebe te dejavnosti. Isto velja za komplekse družbenih, izobraževalnih in podobnih centralnih dejavnosti, da slučajno ne bi izključili kakšnega vrtca ali podobno. Ta drug termin je zakonito zgrajeni objekti. Naštete so določbe členov, ki uporabljajo ta termin, ne zgolj kot en sam, ampak v vseh členih. Gre se za zakonito zgrajene objekte, mišljeno v vseh slovničnih oblikah. Uporaba predpisa in iz nje izhajajoča praksa dejansko pokazala, sploh ko se je za novo zakonodajo v letu 2018 pojavila možnost legalizacije objektov, da se je razumevanje legalnosti preselilo tudi na nelegalno zgrajene objekte oziroma objekte, ki nimajo ustreznih upravnih odločb. Nelegalno zgrajeni objekti oziroma objekti, ki so zgrajeni brez osnove in brez izdane upravne odločbe, niso in ne morejo se enačiti z objekti, ki imajo vsa potrebna dovoljenja. Tako da je pol termin oziroma besedna zveza dejansko zakonito zgrajeni objekti se nanaša dejansko zgolj na objekte, katerih osnova je upravna odločba, ki je pravnomočna in velja. Tako da predlog sklepa je pa. Hvala. Odpiram razpravo. Prosim. A je kakšen razpravljavc? Kakšno vprašanje? Ni? Hvala. Gremo na glasovanje. Andreja, hvala. Občinskem svetu občine Cerklje na Gorenjskem predlagam, da sprejme predlog avtetične razlage, določbe 48. člena, določbe 52, 53, 81, 113, 142, 232 in 289. člena odloka o občinskem prostorskem načrtu občine Cerklje na Gorenjskem. Uradni vestnik občine Cerklje na Gorenjskem 4/14, uradni list Republike Slovenije 62/16, uradno glasilo slovenskih občin številka 11/17, 48/17, 23/18, 32/18, 3/19 ter 42/19 obvezne razlage v predloženem besedilu. Kdo je za? Hvala. Proti? Hvala lepa. Marta, izvoli. Deveta točka. Oziroma se upravičam. Ja, deveta točka, ja. Izvoli. Pred vami je sklep o odpravi sklepov številka nič 32, pomišljaj 06/2018-43, sprejetih na 5. redni seji občinskega sveta dni 5.6.2019 v okviru 5. točke dnevnega reda novelacija urbanističnega načrta območja letališča Jožeta Pučnika Ljubljana predlog. Župani na podlagi 6. odstavka 33. člena zakona o lokalni samoupravi upravičen zadržati izvajanje odločitev občinskega sveta, če meni, da so odločitve oziroma da je odločitev nezakonita, da je v nasprotju s statutom ali drugim splošnim aktom občine. Zaradi potrebe po dodatni pravni proučitvi zagotavljanja enakomernega in enakopravnega dostopa investitorjem do javnega cestnega omrežja je župan izdal sklep, s katerim je zadržal izvajanje novelacije urbanističnega načrta, ki jo je v maju 2019 izdelalo podjetje Urbanistični biro Kamnik, ter zadržal izvajanje prej navedenih sklepov, sprejetih na 5. redni seji občinskega sveta. O zadržanju teh sklepov je župan obvestil občinski svet na naslednji, to je na 6. redni seji, dni 11.9.2019. Tedaj je župan povedal, da se sklepi zadržijo, dokler se zadeva pravno še enkrat ne prouči
in bo občinski svet na eni od naslednjih sej ponovno odločal o tej zadevi. Sedaj župan predlaga občinskemu svetu, da se vsi sprejeti sklepi v okviru te točke dnevnega reda glede novelacije urbanističnega načrta območja letališča Jožeta Pučnika Ljubljana odpravijo. Obrazložitev oziroma utemeljitev pa je naslednja. Na pobudo družbe Fraport Slovenija po drugačni ureditvi cest na območju letališča oziroma na območjih ob letališču je bil dne 4. decembra 2018 izveden sestanek na Ministrstvu za infrastrukturo in sicer na Direktoratu za kopenski promet. Narejena je bila zabeležka sestanka in na podlagi te zabeležke je bilo občini strani ministrstva podano navodilo, da naj takoj pristopi k spremembi akta o kategorizaciji občinskih cest in korigira potek leteh v skladu z navedenimi izhodišči v tej zabeležki. Občina je v bistvu na podlagi tega pristopila k novelaciji urbanističnega načrta in predlagala občinskemu svetu na 5. redni seji, da se sprejme naslednje 3 sklepe. Da se občinski svet seznani z novelacijo urbanističnega načrta, da potrjuje predlog za razmejitev cestnega sistema glede na lastništvo oziroma upravljanje na območju letališča kot sestavni del novelacije urbanističnega načrta, priložena je bila tudi karta in pa da je potrebno skleniti pogodbo med občino in upravljalcem letališča, to je Fraport Slovenija, glede zagotavljanja dostopa do vseh objektov na območju L1. Sklenitev te pogodbe je pogoj, da občina pristopi k novelaciji odloka o programu opremljanja stavbnih zemljišč in merili za odmero komunalnega prispevka za območje poslovnih con ob letališču v segmentu izuzema dela cestnega omrežja, ki ga bo zgradil in kot javno letališko infrastrukturo upravljal Fraport Slovenija. Torej, bistvo vseh teh sklepov in novelacij urbanističnega načrta glede cestnega omrežja je bilo, da bi praktično večino cest predali v upravljanje Fraportu Slovenija in ne bi bile to javne ceste v občinski lasti, kot je nekje po ostalih aktih bilo predvideno. Neposredno po sprejemu navedenih sklepov so bili izraženi nekateri strokovni pomisleki glede pravno-formalne ustreznosti zadevnega navodila Republike Slovenije, ki je bilo zgolj v obliki zabeležke nekega sestanka in zaradi tega je župan tudi zadržal izvajanje teh sprejetih sklepov. Sprejel je dodatno priporočilo, da se Republiko Slovenije izrecno pozove, da vse svoje zahteve v zvezi z cestnim omrežjem poda v ustrezni formalno-pravni obliki zavezujočega splošnega ali posamičnega akta, naprimer v obliki neke odločbe ali sklepa, ne pa zgolj v obliki zabeležke sestanka. Na podlagi vsega navedenega se občinskemu svetu predlaga, da se zadevne sklepe odpravi, odprava sklepov pa poleg tega vključuje tudi poziv oziroma predlog Republike Slovenije, da se o zadevnih vprašanjih izjasni z nekim posamičnim oziroma splošnim aktom. Vse sklepe bom brez prebral. Ja, v redu. Hvala, Marta. No, mislim, da je bila zelo razumljiva. Ne? Tako da kljub temu odpiram razpravo. Mislim, da sem takrat nakratko obrazložil, čemu je razlog. Tukaj not v tej zgodbi, takrat s tem sklepom je tičalo še mrsikaj, ne? Ker pa bo proces tudi prevzemanja določene komunalne infrastrukture, ki zdaj še teče med Ministrstvom za notranje zadeve, kontrolo zračnega letenja, ki tudi ni urejeno, in še nekaj, verjetno še del Adrije, ki je v stečaju, ko bomo imeli to zgodbo v celoti zaključeno in tudi nekatere ne še dokončanih plačil, ki nam dolgujejo, ne malo, potem bomo se šele, če se bom sploh jaz daj usedil kot župan, ne, verjetno kakšen naslednik, se šele začel pogovarjati, kaj bi dejansko bilo v kaj bi se preneslo še v last občine kot cestno komunalna infrastruktura, ceste, govorimo o cestah, ker se nanaša na kanalizacijo, vodo, to
prenašamo in imamo prenešeno, ne pa seveda tudi ne še vse. Gre za cestno povezavo, ki je moja osebna ocena, da če je privatno zemljišče, kar tudi je na nekaterih delih, ne na vsemu, je tudi Republika lesnica, se lahko marsikaj v bodoče zgodi. Privatno zemljišče imaš ti pravico ugraditi, imaš pravico postaviti rampo, imaš pravico marsikaj. Ne? In s tem se onemogoča normalen dostop, možnost uporekanja občin tudi nadomestila stavbnega zemljišča. To je eno poglavitnih iger bila, sem prepričan. In seveda pri vsem tem pa zaračunavanje tistim, ki so v tem prostoru, ki hodijo preko njihove infrastrukture. Da je en primer v Sloveniji je, nisem si ga še dovolil proučiti, Špela, to je bila najnaloga, ne? Ne, Tanja. Ja, moramo preučiti, kako ima je tam dejansko urejeno in ali plačuje nadomestilo stavbno zemljišče občine ali ga ne pa. In seveda tudi v procesih izdajanja gradbenih dovoljenj, ne? Ali se obračunava komunalni prispevek ali se ne. Ne? Privatnem fizičnem lastniku ali pa pravni, je, moramo zaračunati komunalni prispevek. In seveda tukaj je samo en problem, ne? Fraport, ne? To moram iskreno povedati. Ne? Drugih problemov tam ni. Ne? Vsi ostali razumejo slovensko zakonodajo in delamo po slovenski zakonodaji. Tam je pa, ni slovenska zakonodaja, pa ne vsa nemška tudi. Ne? Je pač tendenca obstoječih vodstvenih kadrov, da občini čim manj damo. Ne? Neč druga, to je že 25 let, verjimite mi. Ne? To jaz javno mrsike povem in tudi zakaj pa ne bi danes. Pa nisem prvič. In to je razlog, smo se močno poglobili, da dejansko to spodbijamo. Ne? Ker v nasprotnem primeru imamo lahko pravne težave, ne? Če ne bi to argumentirano res ta sklep, ki bi umaknen, da se danes seveda tudi potrdi. Ob tem smo se pa dogovorili, da gremo v izdelavo novega programa opremljanja, samo letališkega dela. Gledali bomo na to, da ne bi prizadeli tudi ostale programe opremljanja, ker se nanaša na ostalo občino, ker bi pomenilo potem avtomatsko zvišanje tudi komunalnih prispevkov. Se verjetno, da to, to poznate, ne? Te odloke in normalno reakcijo na nekaj, če nekaj dvigneš, gre posledično vse gor. Tako da upajmo, da bomo zapeljali to zgodbo tako, da da je razumel, da je občina ni draga, za, ne za Fraport, pa ne za ostalih se v poslovni coni. Ne? Imamo 2,25 centa nadomestila stavbnega zemljišča, ne za zidane pa dela, ne vem, z glave bistveno nižji, pa si pogledajte, koliko imajo druge občine za ene poslovne cone. Ne? Več kot 3, pa po, pa 5, pa 10, pa 11, pa tako naprej. Ne? Imajo za obrtnike, podjetnike, imajo višjo, imamo mi nižjo za obrtnike, podjetnike, imajo oni za stanovanja. Ne? Mi imamo 0,29 centa za naše obrtnike v nižini, visoko gorsko pa 0,74. To je prav, da se to ve in da se to javno tudi pove, ker pač ljudje naberajo naših aktov na portalu. Ne? Enostavno ne sledijo in predvsem me pa moti to, da ljudje, ki so po določenih, ne pri nas, naših, ne mislim naših občanov, ampak ljudje drugih inštitucij, ki so javne osebe, govorijo neumnosti. Oni govorijo, koliko imamo mi od letališča prihodkov. Ne? Da za hrup občina Cekle kasira, lepo vas poslala. In sem se mu govoril, ko zanč na postaviti naprej vsem in argumentirano poslali, smo zaprosili, kaj že ta naš, ki nam pripravlja nadomestilo. Kot se piše, no? Modrijana. Da je naredil kompleten preglednico vseh teh občin, ki sem zaželil, da in je poslovil in smo potem posredovali tistem, ki take neumnosti kot funkcionarji in direktori
širijo na raznih sestankih. Mislim, danes res vse, vsak mu vse dovoljeno. Ne? Mislim, Boba sino rekel, da ne se zavira, v kakšni vlogi je in da, da v taki vlogi, ki govori javno, da ne zasluži te, tega mesta, ki ga upravlja. In, delaš, in delajo škodo občini, nasploh, ne? Vse oni tam naredili so tiho, ne? Oni se lepo hekljajo, ne? Tako sem se zdela jezik hekljal, ne? Ok. Jaz bi odprl še razpravo, mogoče ga še na vprašanje. Zdaj, teh sklepov je mnogo, ne? Mnogo dolgi so, no? A je kakšno vprašanje še na to temo? Mislim, da smo bili dosti jasni, ne? In gremo kar potem na sklepe. Zdaj moram to se prebrati. Ha? Rečte, da ne bi bilo pojake na robe. Smo jih prebrali. Ha? Smo jih prebrali. Ste, no, super, bravo. Potem ne bi šel brati, ste rekli, da ste vse to prebrali. Sta, je, tako rekod sta dva sklepa, ne? To vidite. In oba te dva sklepa dajem na glasovanje. Kdo je za? Hvala. Kdo je proti? Nobenem soglasno. Nadzorni odbor. Predsednik. Predsednik Viktor Erzar, prosim. Ja, dobro večer tudi v imenu nadzornega odbora. Nadzorni odbor je na 6. seji 18.12. sprejel tudi program dela za leto 2020 in skladno s 13. členom poslovnika nadzornega odbora občine Cerkve na Gorenjskem občinski svet in župana obvešča o programu nadzora v letu 2020. V gradivu ste prejeli tudi letni plan nadzora, okvirni terminski plan in specifikacijo. V okvirnem terminskem planu je določeno, da smo si nekako predvideli, da bomo imeli 6 sej. Tam je tudi planirano po dnevih danih bi bila. Prva seja je predvidoma 18. marca, druga seja aprila, tretja seja maja, četrta seja junija, 5. oktobra in pa 6. decembra. In na tej seji bomo pripravili vsa dokončna poročila v programu, ki smo si ga zidali za leto 2020. Potem pa priloga je tudi predlog in specifikacija planiranih nadzorovanih oseb za leto 2020. In sicer planiramo 6 nadzorov in sicer plansko postavko 1121 subvencije kmetom, potem plansko postavko 1851 transferi društvom z področja športa, ženski nogometni klub, plansko postavko 1855 nogometni center Velesovo Šotor, plansko postavko 1921 vrtci, razlika med ceno programov in plačili staršev, potem nadzor razpolaganja z nepremičnim premoženjem, 15-letnih prodaj in ali menjav v letu 2019 in pa zadnji pregled smotrnost večkratnih obračunavanj komunalnega prispevka in pa predviden še neplaniran nadzor. Potem smo pa, imate tudi noter dokončna poročila za 3 preglede, ki smo jih opravili v zadnjem kvartalu lanskega leta. In sicer planska postavka 1444 Zavod za turizem, potem planska postavka 1773 Zdravstveni dom in pa planska postavka 0738 Prostovoljno gasilsko društvo Zalog. Pri proračunski planski postavki 1444 Zavod za turizem je nadzorni odbor ugotovil, da je bilo v letu 2018 na proračunski postavki predvidenih 213.565 evrov, realiziranih pa 121.803,71 evra. Namen in cilj nadzora je bil preveriti izvajanje proračuna s poudarkom na ugotavljanju gospodarnosti in smotrnosti porabe proračunskih sredstev, preveriti popolnost in zakonitost prejemkov in izdatkov, poročati o ugotovljenih nepravilnostih ali nepravilnostih poslovanja v zvezi s porabo proračunskih sredstev, izvedba javnega razpisa za sofinanciranje razvoja in promocije turistične ponudbe vodilnih turističnih destinacij v Sloveniji
in pa dati priporočila ali predloge za nadaljnje poslovanje organa. Občinski svet, pod ugotovitev občinski svet občine Cerkve na Gorenjskem je na 20. seji sprejel odlok o proračunu občine Cerkve na Gorenjskem in tudi za to plansko postavko. Zavod za turizem je prejel sredstva na podlagi razpisa, ki ga je objavilo Ministrstvo za razvoj, za gospodarski razvoj in tehnologijo. Potem na podlagi pridobljenih sredstev so bile z namenom digitalizacije sklenjene pogodbe s spodnjimi izvajalci, in sicer GIS Rudnik, fotografija in videoprodukcija Istok Media, NIL Plus, agencija Forward in pa Eurotransplantne storitve. Dne 25.11. je bila direktorju Zavoda za turizem, so bila postavljena dodatna vprašanja, vezana na ta razpis, s katerim se je začel pričel projekt razvoja in promocije turistične ponudbe. Nadzorni odbor je prejel te odgovore, ki so priloga zapisnika, vendar sem izgledal, da ga vi niste dobili noter. Pa ne vem, zdaj, če ni, bote še dobili na oglan. Na dveh stranih je odgovor, oziroma na štirih stranih direktorja zavoda. Potem je drugi pregled, proračunska postavka 1773 zdravstveni dom. Na proračunski postavki 1773 zdravstveni dom je bilo predvidenih 835 tisoč evrov, realiziranih pa 90 tisoč evrov. Namen in cilj nadzora je preveriti izvajanje proračuna, popolnost in zakonitost prejemkov, poročati o ugotovljenih pravilnostih ali nepravilnostih, izvedba javnega razpisa in dati priporočila. Zdaj tukaj noter imate vse napisano, kako gre. V glavnem bilo je dano odzivno poročilo. Odzivno poročilo je nadzorni odbor prejel, se z njim strinjal in ga tudi vključil v ta zapis. In sicer je pa kronološko popisano, kako se je to stvar dogajala. V glavnem na koncu, pri dokončnem poročilu je bilo upoštevano odzivno poročilo in pojasnilo nadzorovane osebe. Postopki pridobivanja dokumentacije za PZ in PGD za izvajalca del so bili skladni s postopki in predpisi. Nadzorni odbor je prejel vso dodatno zahtevano pojasnila, pa ocenjujemo, da je bilo poslovanje na tem kontu pregledno. Potem pa je še tretji pregled bil, prostovoljno gasilsko društvo Zalog. V letu 2018 je bilo na proračunski postavki PGD Zalog predvidenih 10 tisoč in realiziranih 10 tisoč evrov. V letu 2018 je občina Cerkve na Gorenjskem namenila PGD Zalog namenska sredstva v višini 10 tisoč evrov. Namen nadzora je bil preveriti ustrezno namensko porabo in celotno poslovanje PGD Zalog po namenih financiranja novega vozila za leta 2016 do 2018 in ostale postavke poslovanja za leto 2018. Nadzor je bil opravljen na osnovi predložene glavne knjige blagajne PGD Zalog in pogodb ter aneksov sklenjenih med občino in PGD-jem. Pri nadzoru ni bilo ugotovljenih nepravilnosti, priporočamo pa elektronsko spremljanje računov in evidentiranje po posameznih postavkah financiranja. Potem je napisani so osnovni podatki o nadzoru, temelji za nadzor, kakšne so bili pa dejansko stanje in pravne norme. V glavnem popisano vse, kako je potekalo. Občina ima osnovo za financiranje dejavnosti društva, ker ima z društvom sklenjeno pogodbo o upravljanju gasilske dejavnosti v občini. Društvo ima v statutu zagotovljeno osnovo za prejemanje sredstev v strani občine Cerkve na Gorenjskem. Vrednost projekta je bila 102.365,32 evra, občina pa je za namenila 50 tisoč evrov. Sredstva so bila porabljena namensko. Pogajanja in pogodbe z izvajalci so bile izvedene po načrtu dobrega gospodarja in transparentno. Projekt nakupa gasilskega vozila je bil izveden pravilno in brez kršitev. Namenska sredstva strani gasilske zveze Cerkve na Gorenjskem so bila porabljena ustrezno po namenu in ni ugotovljenih kršitev. Priporočamo pa, da se ureditev poslovnih knjig društva tako, da bo iz posamezne porabe jasno razvidno, iz katerega vira sredstva so bila porabljena. In pa priporočilo številka 2, digitalizacija glavne računovodske knjige društva, ki bo omogočala hitrejši pregled in nadzora po virih financiranja in porabe. To je to. Strani nadzornega. Hvala. Odpiram razpravo. Ja, Bojka. Hvala za besedo. Mene najprej osebno veseli kot nekdani član Sveta Zavoda za turizem, da ste tukaj dokazali, da smo delali zakonito.
Naprej imam pa eno vprašanje iz letnega programa dela nadzornega odbora in sicer tukaj čist na koncu imate točko, da boste preverjali smotrnost večkratnih obračunavanj komunalnega prispevka. Zdaj, ne razložim, zakaj me tole zanima. Jaz sem vedno do zdaj razumel, da je delo nadzornega odbora, da vi pač nadzorujete skladnost porabe s proračunom. Tukaj se mi pa zdi, da zahaja to področje neke presoje učinkovitosti, kar je do zdaj v teh vaših planih nadzora zame popolnoma novo v vseh teh letih, kar se takole gledamo in poslušamo, pa bi prosil, če mogoče mečkaj več razložite, od kje je ta ideja, ta pobuda, predvsem pa, a to je v pristojnosti nadzornega odbora, da se tudi s takimi zadevami vrejo. Ok, hvala lepa. Ja, to je v pristojnosti, sigurno je v pristojnosti. Mi smo bili zdaj na nekaj parih seminarjih v zvezi s tem in so pač tudi to priporočali. Zato smo si pač to dali noter. V redu? Še kakšno vprašanje? Bom vprašal. Še kakšno vprašanje? Ni? Ukoliko ne, Viktor, predsednik, se ti zahvaljujem. Hvala lepa. Za seznanitev. In gremo naprej na, prosim, gremo naprej na naslednjo točko. Komisija za mandatno vprašanje volitve imenovanja. Prosim, Janez. Ja, hvala lepa. Imamo predlog sklepa o imenovanju člana sveta zavoda Gorenjskih lekarn. Direktorica zavoda Gorenjskih lekarn je občina Cerklje obvestila, da mandat članom sveta zavoda Gorenjskih lekarn poteče konec januarja letos, dejansko pa s konstituiranjem novega sveta. V lanskem letu je bil strani vseh občin soustanovitelji sprejet nov odlok, ki v 11. členu določa sestavo in pristojnosti sveta zavoda. To se pravi, svet zavoda ima 30 članov, 18 strani ustanoviteljev, 10 članov strani zaposlenih, en strani pacijentov in eden iz Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Mandat članov sveta zavoda traja 5 let. Glede na navedeno sestavo sveta zavoda občina Cerklje imenuje enega člana. Direktorica zavoda je pozvala občino Cerklje, da v svet zavoda Gorenjskih lekarn imenuje svojega člana. Na podlagi njenega dopisa je komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanje posredovala vsem članom občinskega sveta poziv za posredovanje predlogov kandidatov za člana sveta zavoda Gorenjskih lekarn. In ni prijela nobenega predloga. Na korespondenčni seji komisije, ki je potekala po elektronski pošti, so se člani komisije seznanili le s predlogom župana, ki je kot kandidatko za članico sveta zavoda Gorenjskih lekarn predlagal Simono Vodlan. Kandidatka ima univerzitno izobrazbo družboslovne smeri, 10 let delovnih izkušenj v občinski upravi. Zaposlena je na uradniškem delovnem mestu, višji svetovalec, ki vključuje tudi področje zdravstvene in lekarniške dejavnosti. Je članica zavoda osnovno zdravstvo Gorenjske, tako da gre za povezovalno vlogo pri delovanju obeh javnih zavodov, ki bosta imela tudi prostore v novem zdravstvenem domu. Komisija je predlagano kandidatko Simono Vodlan podprla. Predlog dam na glasovanje. Oziroma v razpravo, pardon. Ja, dam lahko razpravo, ampak če do zdaj ne bo menega predloga, da se mogo pač reševati situacijo, lahko razpravo, izvolite. Ja, Boljka, prosim. Ja, jaz pozdravljam predlog za imenovanje kolegice Mile, pa hkrati dajem pobudo, da bi potem na seji kaj slišal, kaj so v programih. Nismo še tam. Še ne. Zdaj imamo Simono. V redu, bomo pa še pri Nini se ustavili. Dajmo najprej Simono potrdil, očitno ni razpravljavcev, je, ni, in zaključujemo razpravo, gremo na glasovanje in za predlagam, da za članico sveta zavoda Gorenjske lekarni se kot predstavnica ustanoviteljice občine Cerklje imenuje Simono Vodlan. Kdo je za? Hvala.
Je kdo proti? Soglasno. Naslednji predlog sklepa, prosim, predsednik Janez Korbar. Ja. Predlog sklepa o imenovanju člana sveta območne izpostave Javnega zavoda Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Kranj. Na podlagi 13. člena zakona o javnem skladu Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in 19. člena akta o ustanovitvi Javnega zavoda Republike Slovenije za kulturne dejavnosti je direktor Javnega zavoda Republike Slovenije za kulturne dejavnosti občino Cerklje obvestil, da se svetu območne izpostave Kranj v marcu, da se svetu izpostave območne izpostave Kranj v marcu 2020 izteka 4-letni mandat. Na podlagi navedenega je pozval lokalne skupnosti k posredovanju predlogov tako, da k evidentiranju kandidatov pozovejo kulturna društva, zveze kulturnih društev in posameznike z področja kulturnih dejavnosti, ki delujejo v lokalni skupnosti. Zdaj, tole imate vse v pisnem gradivu. Na podlagi navedenega je komisija za mandatna vprašanja volitve in imenovanja dne 7.1. po elektronski pošti pozvala kulturna društva, ki deluje v občini Cerklje na Gorenjskem, s sedežem na njenem območju vseh 9 kulturnih društev, naj posredujejo svoje predloge za imenovanje. Strani kulturnih društev do izteka roka ni bilo prejetega nobenega predloga. Župan je menil, da je smiselno, da ima občina Cerklje svojega predstavnika v svetu območne izpostave Javnega zavoda Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Kranj, zato je komisiji posredoval predlog kandidatke. Člani komisije so se tako seznanili s predlogom župana, ki je kot kandidatko za članico sveta območne izpostave predlagal Nino Veselinovič. Obrazložitev je tudi tukaj v pismenem delu in komisija predlagano kandidatko podpira. Predlog dajem v razpravo in glasovanje. Hvala lepa, predsednik Janez Korbar. No, tukaj je bila enaka zgodba, ne? Celo telefone sem zavrtil, pa mu poprašal po kulturnih društvih in so rekli, da nimajo nobenega kandidata in tako dalje in da je malo nesmiselno. Do zdaj je bila Barbara Grilc, poročena, zdaj je Barbara Rezar iz kulturnega društva Adrgas. Tako da sem poklical Nino in sem jo vprašal, rekla bi. No. Tako da... kakšen bo njeno delo in poslanstvo bo poročala lahko, ko bo na prvem sestanku. Danes mislim, da je težko daje kakršen koli odgovor, tako da jo ne da bi jih začitil, ampak smiselno je, da smo vključeni, da se sodeluje kakšnih velikih podvigov preko tega javnega sklada, da ni za pričakovati nek standard. Toliko, koliko imajo sredstvo, toliko se tudi dela in toliko imajo tudi prireditev, pa raznih festivalov, koncertov od otroških, odraslih zborov, mešanih. To je njihovo neko delo. Tako da odpiramo vse eno razpravo. Ni. Zaključujem, gremo na glasovanje. Predlagamo za članico sveta območne izpostave Javnega sklada Republike Slovenije za kulturno dejavnosti Kranj. Nino Veselinovič, kdo je za? Hvala lepa. Proti? Ni nobenega proti. In gremo na naslednjo točko. Smo rekli, da gremo najprej na svetniška vprašanja. Prijeli smo danes po elektronski pošti, se je danes prišlo, ne? Jaz sem opozdaj prišel na občino, ker sem malo probal se pozdraviti, pa zasilo sem se, no. Daj, tukaj so bile vprašanje, prosim, občinsko upravo, da ponovno zasedate tista mesta, da boste pomagali tudi pri samih odgovorih svetnic in svetnikov. Simona, jaz bi te prosil, brezplačni nočni prevozi relacije Kranj-Kokrica-Predoslje, vprašanje je bil
posredovano od Marka Bolka, občinskega svetnika Liste za vas. Izvoli. Torej, sam ta vprašanje se glasi na projekt, ki je bil vezan na nevladno organizacijo, to je Center za trajnostni razvoj podeželja Kranj, ki je kot nevladna organizacija skupaj z Cipro Slovenije sodeloval na enem pilotnem projektu, ki je bil sofinanciran v okviru Ministrstva za okolje in prostor. V okviru tega projekta in njihovih finančnih zmožnosti, ki so bile dane v tem projektu, so med drugim podpirajo tudi neko okoljevarstveno, trajnostno mobilnost oziroma ohranjanje okolja tudi s tem, da bi vključevali in povečevali uporabo javnih prevozov namesto vsak za svojim avtomobilom. V zvezi s tem je bilo v letu 2018 v decembrskem času organizirana dva taka brezplačna prevoza, v katerem je bila tudi vključen prevoz z strani Cerkelj. Takrat so to pilotno preizkusili, dobili neke izkušnje, neke usmeritve. Letošnjem letu oziroma v letu 2019 v decembru pa so z svojimi sredstvi, kolikor so jih imeli na voljo, naredili še nekaj testnih primerov, pri čemer pač Cerkljani so bile vključene, to je bila pač njihova odločitev. Predvsem pa so ugotavljali, ali je to neka možnost nadaljevanja, vključevanja, razširitev projekta, pridobivanje sredstev, tako da je šlo tukaj za njihov lasten projekt. Ja, hvala. Poleg vseh teh vidikov, ki si jih naštela, je še en, sicer prometna varnost, ker se ve, kam se hod zabavati, pa kakšen pol včasih nazaj. Jaz sem dajem pobudo, če bo kaj na to temo noga, da k temu pristopim, ker tiste 3 km bo pa že še avtobus sem naredil v varno našem mladino, se mi zdi. Hvala. Naslednje vprašanje je bila prireditev v športni kulturnem dvorani. Parkiranje. Vse lahko preberemo, ne? Ob večjih prireditev v športni dvorani je zadnji primer januarski nogometni turnir v športni dvorani. Cerklje je območje dvorane in šole, pa tudi širše po Cerkljah. Polno zasedeno z vozili parkirajo praktično posod, pločniki, površina na invalide, površina namenjena intervencijskih vozilov in tako dalje. Kako so pogoje parkiranja obiskovalcev predelani v pogodbi z najemom? Zelo na kratko, jaz bom najprej res čestitev nogometnemu klubu v Lesovo Cerklje, ki je organiziral ta turnir, mislim, je bil tedenski, trikrat, preko 1000 otrok je bilo. Res je, tista nadela je bilo še istočasno, sta bile dve prireditve v kulturnem hramu in še istočasno dve maše. In razumljivo, da toliko avtomobilov, kljub temu, da je stradan, da jih imamo še zmeraj kar naprem nekaterim drugim občinam kar dosti, jih je zmanjkalo. In da je kdo je odgovoren, organizator, jasno, da ni tisti, ki oddaja pač športno dvorano ali pa kulturni hram, je dolžen zagotoviti te parkirne prostore. Tako da, prosim, Andrej, ti si nekaj hotel reči? Ne, to je pa en mi sklopil. Si ti hotel nekaj reči? Ja, jaz sem pač zraven vse dni tega turnirja v Cerkljah. Po eni strani smo veseli številnega obiska v Cerkljah, po drugi strani pa nam to, kot kaže, pač povzroča neke probleme, ki jih moramo urediti. Na tak način saj malo zastopite recimo tiste, ki opozarjamo na parkiranje na cesti, na kakšnih drugih cestah, ki nas pač moti, da so avtomobili po cest parkirani, pa pač mogoče ne čutite toliko tega problema. Tako da, jaz bi tudi res tudi pohvalil nogometni klub Lesovo zato, ker je organiziral največji klubski amaterski turnir na Gorenjskem te zime. To je bil velik zalogaj in dejansko je bilo teh ljudi velik, prišli so dokaj istočasno, sočasno so bile tudi res druge prireditve in dejansko je bilo potem pač zaparkirano toliko večje. Ampak še enkrat, to se nam dogaja večkrat, tudi v kulturnem hramu, ali pa, ko so govorilne ure, v končni fazi, vsi hoče pred vrati parkirati.
Noben noče jih parkirati pred Mercator, noben noče jih parkirati pač na oddaljene parkirišča pa se sprehoditi. Pa kljub temu, če bi tam radar stal, pa če bi jim rekel, pojte parkirati 500 metrov stran, bi probal parkirati pred vrati, pač tako malo mi nevarno. In težko je zagotavljati popolnoma, se pravi, mislim, težko je to zagotavljati, ne, če pride toliko ljudi na enkrat. Ne. Tako da, ja, no, pričakoval sem grajo, pa pričakoval sem tudi pohvalo. No. Tako da. Dobro, hvala. Miha? Jaz bi prej sem dodal tiske dve, ne, ko smo imeli predvolilne programe, smo nekateri predlagali določene garažne hiše, pa razne take variante smo bili krehani zato, ker smo videli zadeve tudi, koliko je Andrej povedal. No, kar se tiče garažne hiše v Cerkljah pozabimo, je Cerkljah kompleten v poplavnem območju in ne bo, ker je to javni, prostor, ne bomo nikdar dobili pozitivnega mnenja od direkcije za vode ali pa Arsota. Marko, prosim. Zdaj ne vem, kako ste tukaj razumeli, kot grajo. Vprašanje je bilo, a mi to kaj formalno pogojujemo v pogodbah, ne? Tako da seveda pohvale za tako super prireditev. Jaz sem razmišljal bolj iz stališen intervencije, če bi se kaj zgodil, ker tam noben zraven ne pride. Ne, ne pride. Ker ne boš omaknil vozil za eno pač veliko gasilsko vozilo ali pa spok za lutro pa tako naprej. Ne? In kot primer dobre prakse lahko dam primer karate kluba San Kukaj, ki je organiziral to izpitno preizkušanje za otroke ene dva ali tri tedne nazaj v Kamniku. Tam so bile vse usmerjevalne table. Ko si prišel v bližino šole, kjer je bilo tekmovanje, si pač imel usmerjevalno table in se pač parkiral nekaj 100 metrov nižje, in je bilo čisto nobenega problema. Samo kot pobudo mogoče te organizatorje malo usmerjati, da ne razmišljajo o tem. No? Ker tukaj imamo poveljnika, mislim, da se tudi na to ti strenjaš, da če nekaj pride po takmu navadu, imaš kaj, boš gasilnik nosil peš pred pajzgo. Malo mrki res pristojnosti, ampak je problema. To je veliko vozila. Imamo manjša vozila, jih za te namene, to so kombijo, ne? Tako da je, ampak je pa fan za velike vse. No, dajte, vprašam, Marko, tukaj imaš v vezi skrbo z občernih živali, a dej zahteva še vedno kopijo pogodbe izvajalca zavetišča Perun, dokumentacijo na podlagi, katero izvajalec izvede in obračuna storitev. Prosim, pripravite za obdobje oktober, november, december 2018. Na kakšen način občina izvaja nadzor nad organizacijo, katere storitev plačujemo oziroma proračuna, kdaj in kako je bil dejansko izveden nadzor na zavetišču Perun. Ob tem ne pa povedam vam tukaj poročilo. Predno grem pa na poročilo, bom pa rekel, glede na to, da smo to pogodbo že naredili s tem Perunom davnega leta in začetki so bili zelo pestri. Ampak to smo potem uvedli, ta sistem, kar bo pa, me bo pa Simona še dopolnila, pa tudi malo me boš popravila glede pogovora z direktorico Horjul zavetišča. Imam pa tukaj poročilo od 1.1.2019 do 31.12.2019 in je sledeča številka. 26 mačk je bilo odpeljanih v pristojnosti veterinarja, so bile opravljene naslednje storitve. 10 kastracij, 9 sterilizacij, 6 so jih usmrtili oziroma je bo poginil, 1 muca premajhna za poseg. Od tega je bilo 15 svrnjenih nazaj na lokacijo, 5 muc, ki je bilo danih novim lastnikom, čipirane, ter 6, kot sem prej rekel, je bilo eutanazija in oziroma pogina. 5 psov vrnjenih lastnikov, oziroma 6 so jih pobrali, eden je bil oddan nazaj lastniku. To je poročilo, ki smo ga zahtevali, da ga posreduje lesnik oziroma Brane Pirc, SP, Blejska Dobrava 160. Simona, prosim, da mi še dopolneš, kakšen je sistem, da ne bom sem jaz govoril, glede prijav, zgubljenih muck, kuškov in tako dalje. Prosim, Simona, čisto kratko. Ja, v skladu z, torej, tako občina kot tudi to zavetišče je delovalo v skladu z zakonom, ki govori o oskrbi izgubljenih oziroma prosto živečih živali, ki jih je občina dolžna po zakonu oskrbeti.
Ponavadi je bil dogovor, tako kot je tudi bo v nadaljevanju s Horjulom, nek najditelj obvesti občino o najdeni živali, sporoči lokacijo, ki je, na kakšen način je oskrbel za Horjulom, bo tudi tako dogovorjeno, da bomo zaradi izogib morda kakšni z vzpostavitvijo še bolj natančne evidence bojo vzpostavljene izjave, s katerim se bo nekdo zavezal, da je najditelj, ne pa da v bistvu oddaja svojo žival. S tem hočemo seveda preprečiti, da bi nekdo v bistvu ta možnost, ta akt izkoriščal v bistvu za svojo lastno oskrbo svoje lastne živali. Tudi pri Peruni in tako kot pri Horjulu bo se naredi zapisnik prevzema živali in tudi pri Peruni je bilo tako, ta zapisnik je bil podpisan strani obeh strank, predložen, žival je šla najprej na mejnih kovet v pregled, živali, ki so bile hudo poškodovane, bolne, brez izhodnem položaju, zakaj bi jih mučali, so bile ustrezno eutanizirane, ostare so bile sterilizirane, kastrirane, o tem je mejni kovet vodil svoj registr. Žival je bila na to dan, dva še v zavetišču in na to vrnena kot prosto živeča žival v okolje, v katerem lahko preživi. Vmes je seveda tudi pri Perunu, če v tem času, ko je imel žival v oskrbi, je tudi to objavljal oziroma najavljal, da se določeni živali oddajajo. Vsi psi so po zakonu dolžni, da so čipirani, pri mucah pa tiste, ki so potem direktno posvojene novim lastnikom, se potem te čipirajo. Tako da, ko je nek račun prišel v našo hišo, je bilo vedno zraven zapisnik prevzema in pa potem račun medicinske oskrbe in to se je pokrivalo. Na ta način smo imeli revizijsko sled. Kar se tiče pri Horjulu, veljajo zakoni isto. To se pravi, sama predstavitev pri Horjulu je bila tudi o to, kar ste vi spraševali, malo o lastniških živalih. Tukaj so občine, imajo zelo različen princip, kaj narediti pri lastniških živalih. Zakon ne govori o tem, da so občine dolžne oskrbeti lastniško žival ali jo brezplačno pač oskrbeti. Tako da je tukaj bolj bilo malo šum v komunikaciji. Torej oskrbujemo oziroma plačujemo živali brez lastnika oziroma prosto živeče živali, ostale stvari moramo pa preučiti, ali so sploh zakonsko dovoljene. Hvala Simona, s 1. februarjem je zadeva rešena, tako da smo na Horjulah. Imel sem pa kar mnogo elektronske pošte raznih zaščitnikov in tudi niso hoteli prijeti mi na razgovor. No, ena zdaj mandela v drug tem prišla, da jo vse spoznam to zaščitnico teh živali. Prosim, ja. Na sej, ja, ker, ja, hvala za izčrpno pojasnilo, me veseli, da ste informalno, ne bom rekel, zaostrili, ampak mogoče boste še bolj pozorni, pa tudi glede na to, kaj vse se piše, kaj vse, tudi jaz sem se kar pol obrl v to tematiko po globu, no pa ne šam, je še tudi kakšen kolega svetnik oziroma svetnica iz te sobe, ampak ta ugotovitev inšpekcijska nadzora med drugim mene tudi, kaj imam odprt, govori o tem, da so občinam napačno poročalo o številkah in jaz tega sklepam, to je bila pač ugotovitev iz inšpekcijskega nadzora, ne? Potem tudi ne boš posledično napačno zaračunavati. Sam še to me zanima. A ste vi to inšpekcijsko odložbo dobili? Ne. Ne, ok, hvala. Jaz nisem obene inšpekcijske odložbe nikdar vedel, jaz sem samo zaznal problem, ki je nastal preko raznih alternativnih društev zaščitnih živali, ki je pisalo v časopisih, to je se pravi Delo, Dnevni, Gorenjski glas. Ne pa še povem, da Perun bo naprej deloval za zgodne občine, s tem, da do novega leta. Jaz sem šel zelo hitro v akcijo in sem pač, mislim, da sem bil to prvi od vseh, tudi drugim županom sem pač dal podatke, ne se pogovarjal, ker je tako Šenčur, kot Predvor, kot Jezersko, nako mislim, da je ostal na Perunu, da so šli na Horjule. Gledamo pa naprej. Javni razpis za dodelitev pomoči pri prvem reševanju stanovanjskega problema v občini Cerkljah na Gorenjskem 2019 je naša Špela Bergantova izbolela, bo Marta v kratkem povedala. V preteklem letu je bil na 5. redni seji dni 5.6.2019 strani občinskega sveta sprejet pravilnik o dodeljevanju pomoči pri prvem reševanju stanovanjskega problema v občini Cerkljah na Gorenjskem,
Ta pravilnik je bil uradno objavljen v uradnem glasilu slovenskih občin in velja od 8.6.2019 dalje. Po tem pravilniku je bilo potrebno pripraviti besedilo javnega razpisa in razpisno dokumentacijo, tako da je bil na spletni strani občine objavljen javni razpis 20.9.2019. Rok za prijavo je bil relativno kratek, 8.10.2019, predvsem zaradi tega, ker je bilo smiselno, da se porabijo sredstva iz proračuna za leto 2019 in je bilo treba celoten postopek izpeljati v relativno kratkem času. Predmet javnega razpisa je bila dodelitev nepovratnih sredstev za subvencijo obrestne mere najetih stanovanjskih in drugih podobnih strogo namenskih kreditnih posojil, namenjenih reševanju prvega stanovanjskega problema v občini, ter denarne pomoči za namen pravnega in finančnega svetovanja za že sklenjene kreditne pogodbe v skupnem znesku 30.000 evrov, in sicer za ukrep 1, to je za subvencijo obrestne mere najetih posojil, je bilo predvidenih 25.000 evrov, za ukrep 2, to je za denarno pomoč za namen pravnega in finančnega svetovanja, pa 5.000 evrov. Na podlagi določil razpisa so bili upravičeni stroški, vsi stroški, ki so nastali v obdobju od 1.1. do roka za oddajo zahtevka za izplačilo, to je do 29.11.2019. Določila razpisa so bila tudi še recimo pomembnejša, da po zaključku investicije mora investicija biti v uporabi za namen, za katerega je upravičenec pridobil sredstva, vsaj še 3 leta po izplačilu stanovanjske pomoči, in v tem obdobju mora upravičenec tudi imeti stalno prebivališče v občini. Vkolikor sredstva za posamezen ukrep na posamezni podpostavki, tako sem jih povedala, 25 tisoč oziroma 5 tisoč evrov, ne bodo uporabljena, se lahko prerazporedijo na drug ukrep oziroma na drugo proračunsko postavko v odloku o proračunu. Vkolikor pa bo glede na število in višino upravičenih stroškov predvidenih sredstev premalo, se bodo vsem upravičencem dodeljena sredstva sorazmerno znižala. Na podlagi tega razpisa je bilo prejetih 9 vlog. Še pred potekom roka je župan s sklepom imenoval komisijo, strokovno komisijo, ki je bila pristojna za pregled vlog in za pripravo razdelitve sredstev, sestavljena pa je bila iz naslednjih članov: Špela Bergant, Zarnik, predsednica, Špela Petrič, članica, in Maruša Zajc, članica. Pri pregledu vlog je komisija ugotovila, da 2 vlogi nista popolni, tako da je 2 vlagatelja pozvala k dopolnitvi vloge. Dopolnila sta jo pravočasno in pravilno, tako da je bilo v celoti upoštevanih 9 vlog. Za ukrep 1, to je za subvencijo obrestne mere, je bilo prejetih 8 vlog, za ukrep 2 pa 1 vloga. Na podlagi prejetih vlog in pa določil razpisa je komisija pripravila razdelitev sredstev in pri tem upoštevala tudi določene višine, ki so bile z razpisom, opredeljene. In sicer pri obrestni meri je bilo upoštevano, da je višina pomoči do 50% obresti, ki so bile oziroma bodo plačene v obdobju od 1.1. do 29.11.2019 oziroma maksimalno 5.000 evrov na upravičenca, in pa da subvencija obrestne mere stanovanjskega posojila ne sme presegati 10% vrednosti glavnice iz kreditne pogodbe. Ob upoštevanju teh določil iz razpisa je bila narejena analiza in razdeljenih je bilo 13.767,69 evra sredstev, ki pa so bila znižana za znesek, ki je pri enem upravičencu presegel 5.000 evrov. Tako da dejansko je bilo razdeljenih na podlagi ukrepa 1 12.315,60 evra. Na podlagi ukrepa 2, to je za pravno in finančno svetovanje, pa je bila prejeta le 1 vloga v višini 3.000 evrov in je bila tudi v celoti upoštevana, tako da je bilo na podlagi ukrepa 2 razdeljenih 3.000 evrov sredstev enemu upravičencu. Skupaj je bilo z razpisom razdeljenih 15.000
315,60 evra, kar pomeni, da je nerazdeljenih ostalo 14.684,40 evra sredstev. Hvala, Marta. Mrliške vežice, metode ti, prosim. Poločilo. Prosim, a ja, Pamtrak, ja. Pamtrak smo... Petnik zavora izločili. Izločili. Bil je predvideno, da smo ga izuzeli iz preprostega razloga. Že zdaj imamo velik problem glede zavojnikov. Nobeden ne zna upoštevati reda, da bi odpadki, kateri so tam, da bi jih odlagal v zavojnik. Mi če je gladko zraven zavojnikov. Da še pitnik damo, ne? Potem imamo pa še eno nastanko. To je 100%. Je pripravljeno, da se bo lahko postavilo. Možnost je. Je možnost, ampak dajmo počakati, kakšen bo odnos na teh dveh, ko rekoč, rekreacijskih površinah. Berte se njem, pa pogledajte, kako občasno to izgleda, ne? Odlagališče, to besedno, odlagališče odpadkov. Jaz ne trdim, da to delajo domačini, ampak domačini pa vidijo, da to dela. In bi nam lahko rekli, da pa ta to počina ali v tem bo kar se parkirajo in tam zmeče, ne? Samo tukaj je isti problem pri dopinsko pravo. V ponedeljkih zjutraj, da je kontejnerji totalno nabiti ali pa še kaj zraven kontejnerjev leži. Ampak tle pa ne prihajajo nekje pač ljudje iz druge, ampak to pa domačini počne. To sem že dolgo povedal. Tako da pitnik je, ampak da imamo v opisu. Tako da ne bo dela postavljeno. Ja? Jaz vseeno močno upam, da se premislite, ker ne vem, dobro, tudi ne verjamem, da ste te objekte že kaj uporabili, jaz jih pa zelo veliko in je to super stvar. Pač se tam tudi če želeš, kaj gre lahko tudi za zelo visoko intenzivno. Ali pa še ta dostopna. Tam pa zdaj polno otrok, ki bodo s piroji, pa kolesi, pa rolkami tja komunicirali, ne, in je res ključno, da čim prej zagotovimo varno pot v izogib kakšnim nesrečam. Pa najprej moramo odkupiti del zemljišča, da bomo lahko zgradili pločnik na Kojenski ali pa še v eno smerno promen. Da, če. Dve možnosti strane. Izvolimo to. Ja, hvala lepa za besedo. Drugač možnost, recimo varne poti, recimo središča Crkelje, lepo mimo šole, po novem pločniku Krvavška, tam čez prehod, pa spet po pločniku Duke. To zdaj je trenutno ne bolj varna, ne? To drži, s kolesem se res ne smeš voziti, a ne. Tako kot je župan rekel, mi smo že imeli predlog, a ne, da bi bila res enosmerna, če ne bo zemljišč, ampak ne vem, kako je občani dvori to sprejel. No. A kar mrliške vece, župan? Kar ne, izvoriš mrliške vece. Ja, v glavnem ureditev mrliških vece zaključuje. Tista dela, kot če vidite, razna zatrvitev je pač trudno, ni pomembno oziroma se ne splača izvajati, ker dejansko temperature pa vse ostalo ne ustreza, tako da to bojo izvedeli zdaj v času spomladanskega časa. Ker se tiče javne razsvetljaje pa tako, da je v bistvu so postavljeni že vsi kandelabri, to se vidi, vse je pokabljeno, ampak v začetku smo mislili, da bi dali obstoječe svetilke, ampak smo pojeno gotovili, ko smo eno gor dali, da to zdaj ta svetilka je stara, mislim, so že malo slabe in tudi hrdo zgleda in smo negotovili, da bo nove. Takoj, ko bo sprejet proračun, bomo šli mi nabavo novih svetilk in bo v bistvu je še celo dve svetilke, sta več kot pa prej, ena pri rampi, ena pa tam v centru. No, hvala, Metod. Naprej. Kakšno, a ja se ima še. Poimenovanje objekta po znanem rojaku. Zdravstveni dom Crklje ga že skozi poimenujemo, odkar smo ga pričeli graditi in bo tudi tako ostal, dokaj časa bom je župan. Razen, lahko odpremo razpravo, če še zraven damo ob napisu predlaganega tega rojaka, ga ne bom imenoval, božično voščilo Matevža Bohinca, da ga damo zraven v rom. Toliko. Gremo naprej, še kakšno svetniško vprašanje. Ja, prosim. Še to druge vprašanje je bilo, mi imamo sploh kakšen protokol za to.
Ker jaz se pač ne spomnim, kako smo Ignaca Bošnika tukaj hram poimenovali, ne, in ne bo še tem razpisu ni bilo teh pogojev, ki ste jih zelo omenil, ampak ok, pač gre za vašo odločitev. No, gledajte, kar se tiče kulturen hram Ignacija Bošnika je nastal na podlagi odprtja na občinski praznik Ignacija Bošnika. Tukaj je samo dilema pa polemika med dvema kulturnikoma in mano, a je kulturna dvorana, a je kulturni hram. In jaz sem ustrajal na kulturnem hramu. In mislim, da je bistveno lepša kulturna dvorana, ne? Čeprav imamo tudi kmečki hram, ampak je hram, ne? Hram za mir, za spokojnost, za uživanje kulture in tako dalje. Ne? In smo ostali na kulturnem hramu. Tako da. In ni bilo nobenega sklepa občinskega sveta. Ne? Takrat je bil prisoten tudi gospod Partlič, ki smo naredili tukaj mesec dni prej predstavitev tudi dela našega rojaka Ignacija Bošnika, glede na to, da je bil on takrat predsednik srečanja, Bošnikovega srečanja v Mariboru. Ne? Iz tega vidika spoznala so se po parlamentu, vse to verjetno poznate, to njegovo zgodbo do mene in moja zgodba do njega. In so še danes, če ne drugače, ob novem letu na vezi. Ne? Ne glede na najne politična prepričanja. Ne? Naprej, če je svetniško vprašanje, drugače bi še imel naporočila župana, ki jih imam kar nekaj. Ja, Miha, zvoli. Ja, jaz bi se dotaknil, a ne, pa bi rad nekaj povedal. Le, nekaj imamo že tole božične voščilo našega kolega, bi už ga, bom rekel, se mi zdi neprimerno, bo se pa obvrnil na te, Marko, vaše izjave na vaše spletni strani pa se ne držijo. Kjere? Preverite jih o plakatiranju in teh stvarih. Mi imamo obločbo, izdane pa predpismo, kakor je gospod Štumberger zahteval. In mi ne morate kar nekaj priori napisati, da mi plakatiramo nepravilno. Nepravilno je plakatiral tist, ki je plakatiral po avtobusnih postajah. Mi pa imamo odločbo in smo imeli zdano 16.10. Oni pa zahtevajo javno informacijo od 18.10. naprej. Zato prosim, da to maknete. A smem? Ja. No, v temu zapisu, a ne, ki je bil objavljen... Preveri! No, sem mečkan, če smem. 11. decembra, a ne, je tudi to informacija javnega značaja objavljena, a ne. In hvala za pojasnilo, a ne, lahko bi kadarkoli mi tudi to poslali in bi seveda jaz to popravil, a ne, tako da bom to dodal v ta zapis, da pač vi trdite. Bi pa prosil, če mi to dovoljene pošljete, no, zato da bo zadeva jasna. Večkrat se bom jaz vključil, ker mene so upozorili tukaj predvsem tisti uradniki, ki so na tem delali. Ne? In dejansko bom takole pričel to razpravo, ker je, mislim, zadnji čas, Marko, da objavljaš kredibilne podatke in resnične, nezavajajoče. Organizator volilne kampanje Lista Franca Čebula je predstavnik oziroma organizator, ki je, ga je po zakonu treba imenovati, prijel soglase za plakatiranje dne 16.10.2018, številka 354/28/2018/2. SLS tudi s svojim predstavnikom je prijela ravno tako soglase za plakatiranje isti dan 16.10., tudi številko lahko preberem, 354/27/2018/02. Ti pa navajaš na tvojem portalu, da pač navajaš, koliko je kakšen sredstvo porabil, noben v takih navajaš ni prekoračil zakonske vrednosti. To je vedno lahko polemično, ne, za vsakogar, koliko je kakšen porabil, to je stara zgodba. In tvoje navedbe so laž. Tvoje naledbe so laž, ker se tiče liste Franca Čebula in SLS, da niso prijele. Nisi se pa obregnil v tvojega koalicijskega partnerja kot kandidata za župana, da je polimal vse avtobusne postaje v času volilne kampanje. Pa ga ni noben prijavil. Mi ga nismo. Ki navajaš? Mi ga nismo. Mi ga nismo. Ne jaz in ne noben kandidat z moje liste.
in noben občinski uradnik. Kje pa piše, da ste ga vi prijavili kot občinski uradnik? No, njegovo sliko bi objavil, kaj je naredil, ne? Kako je avtobusno postajo plimo. Ampak to, v to se jaz ne bo več spuščal. Spustil sem se in se bom danes zadnjič, predvsem zaradi voščilence božične. Vse, če ne bi bila to v času božiča, bi šel mimo tega, tako kot sem šel marsikdaj čez marsikaj. Pač to mi je v življenju usojeno, že od zavedanja, da sem na tem svetu, sem doživljal vse skozi neka šikaniranja, zaničevanja, potikanja, leži o meni in mogoče tudi v moji familiji in tako dalje. In to sem vajen. Verjetno mi je tako sojeno in to dano, da moram pod to zvezdo živeti. In to sprejemam. Če ne bi tega sprejemal, verjetno danes ne bi tukaj sedel kot župan. Sem vsekakor pa ne morem razumeti, da tisti, ki ste, oziroma ki so bili avtorji tega pamfleta ali sovražnega govora, to je sovražni govor. Glejte, kdor bo rekel, da nič nima, nobene s tem nič, to je bilo pripravljeno že za volitve, da boste izdali koalicijo. Imam podatke. A veste, nekateri tudi odidejo od določene skupine in tudi kaj čez leta povejo. Poleg tega, da, glejte, jaz bom nasplošno dal nek odgovor v novice spod Krvavca, kakšno je moje videnje in mnenje. Ne, če gremo tukaj po posameznih zadevah secirati te navedbe, da ne mene se sprašuje, ker se nanaša na koliko zemljišče je županov v minulih 25 letih kupil oziroma prodal in se jim je pri tem sprejetem občinske pupu spremenila namembnost. Tam nekje okrog 100 milijonov. Okrog 100 milijonov se v naši občini od sprejetja prostorskih aktov, ki je bil prvi 2.1 in zadnji 2.11, pretvorilo sredstvo. Tudi nekaj od tega je imela občina. En zemljišče je občina kupila, jaz kot župan sem ga kupil na letališču, ne za Franča Bula, za občino. Se je spremenil, ker je to zemljišče odkupil letališče. Po ceni, ki je bilo zazrljivo. To, kot je letališče, takrat plačal, mislim, ne bo 35 evrov. Ne vem, da je točno z glave. In seveda ostala zemljišča, katera jih danes občina potrebuje. Med njimi je dom starostnikov, med njimi je gasilni dom, zbirni center. Ne? In še kakšnega mogoče, delali jih ne vem iz glave, ki je bil vse doprinos v občinski proračun. Drugač pa v poprečju nekaj okrog 100 milijonov se je denarja v naši občini zasukalo, kar se nanaša na možnost za zidljivih parcel za služka, ki je pretežno bil nekaj v 80% v lasti občanov občine, to drug pa tudi občanov, recimo Šenčurje in še nekaterih drugih občin. Ne pa sprašujete, glede, tukaj so tudi napadla, ta napad jaz vidim tudi kot napad na firmo Domačije Vodnik. Kdo želi, da ne bi dobro posloval, da ne bi saj toliko posloval, da bi lahko priživel. Hvala Bogu, da imamo kredite poravnane. Kdo, koliko je danes tukaj vas, ki niste dobili evropska sredstva? Polona, ste jih vi kaj dobili? Luka Jezeršek, ki jih je dobil, so jih dobili. A jih še lahko naštevam. Zato so ta evropska sredstva, da se črpajo. Kaj je to grdo dejanje? Premalo. Jaz sem jih, mi z občinsko pravo smo jih uspeli do zdaj dobiti okrog 14 milijonov. Ne razumem pravzaprav tega razmišljanja, ne? Ker se nanaša na moje prijete kazenske ovadbe. Zadnjič, kot bi čutil, že na zadnji vse, jaz sem to temo odprl. Bom vzel zapisnik iz leta 2011.
Zadnjič sem rekel, Marko, da si ti ni glasoval za, ti si glasoval za. Za KNRC. Glasoval, vzdržal so se pa Sirc Franci, bom tudi prebral, zakaj se je vzdržal. Jaka Ciprle pa ta gospa, ki je od SDS, DNK, ki je mož, kako je že, Ana, ko si pisala? Remškar. Ostali ste pa glasovali zva. 12 jih je bilo zla. Za. Franci je rekel takola. Je dejal, da se pridržuje mnenje Ane Remška in misliko Marka Bolka. Zadeva se mu zdi, ne zdi slaba. Je to prva svetla točka v nesreči zadeve Tabor. Se pravi, je dal prednost k NRC-ju. Dejal je, da upa na uspeh, ter da bodo imeli nekaj od tega ljudi v občini Cerklje in širše. Prosil je, da se obrazložitev njegovega glasovanja zapiše dobesedno. Ne bom glasoval ne za in ne proti, ampak se bom vzdržal in to zaradi vzroka, kako se vodijo seje občinskega sveta. Hvala. To se nagoje točne citat navedbe, ki jih je zrekel na seji. Mečka nas v usta. 22.12.12. In 12 svetnikov je glasovalo za. Prisotni so bili takrat odvetnik Aleks Možina, partner je del Ljubljana in Rajko Seklič, ki je bil direktor KNRC-ja, tako rekoč. Navzočeva tudi takrat, ki je danes tudi, zanimivo, Jasna Paladin, novinarka Gorenjskega glasa, pa Ana Jagodic. To je bilo 20.12.12. Zdaj bom šel pa v zgodbo, zelo na kratko to zgodbo. Samo dal bom in primer, ne bom poimensko imenoval. Zgodilo se je v eni občini, da je župan brez sklepa občinskega sveta dal bančno garancijo za izgradno ene poslovnega objekta. Pa je bil uproščen. Tukaj je samo pa soglasje, sklep občinskega sveta z vsem pravnim možnim varovalkam, ki ni mogla zadeva biti drugačna, kot da občina ne zgubi. Razen, če bi dejansko šla firma v totalni stečaj. To je bila edina možnost. Ampak mi smo predno, je proces na sodišču stekel, ki je bila podana kazenska, oziroma v preiskavi sem bil, imam tukaj tudi dokumentiran, da nam, ampak to predolgoče vse navajam. V preiskavi potem sem je pa obdolžen nevestnega dela. Lepo vas prosim. Na sodišče jih je hodilo 36. Od odvetnikov, do notarjev, do bankirjev, Jure je bil takrat na banki Gorenjski zaposlen, njegovi direktori, šefi, do občinskih svetnikov, do vseh tistih, ki so bili vključen, do doktorjev, do doktor Dolenca, do doktor Bunca, do in tako dalje, in tako dalje. Jaz zdaj zapisnikov v njih nisem sabo vozil, ki jih imam tokle dol, vse shranjeno. In te pa ocenite vi, čemu je bo to namenjeno. A vam povem. Glejte, imam tla še eno zadevo. Istočasno so išla anonimna pisma, skoraj istočasno, proti meni, a to sem dal javno tužilstvu, proti meni, ki jih je bilo 98 anonimk. Glejte jih. Vam to vse skranj, ker želi, lahko vi. In volitve so bile 2014, 2015 pred veliko nočjo me je obiskal kriminalist. V sami volilni kampanji so te anonimke krožile po vseh medijih. Ampak jih niso želeli objaviti. Prinesel jih mi je en Cerkljan, imam tukaj eno, shranjeno, ne bom ga imenoval, in je rekel, da
mu je dala urednica RTV Slovenije, oziroma en urednik in direktor, da me ne to izroči. Tako je po novem letu me prinesel. No, kmalo se bo pojavil kriminalist in je rekel, da imajo take pritiske, da morajo jeti v preiskavo. In od 98 anonimk, katerih je bilo, jih je mislim, da 67 policija dala naprej, 36 jih je pa obravnavali v javno tuživstvo. In glede na to, kaj tukaj notno vajajo, kaj je protikorupcijska dela, moje premoženje je kompletno na protikorupcijski do zadnjega jura prijavljeno. Da je vsa dokumentacija, kjer jo želi, lahko na javnem tuživstvu dobi. Tudi lahko dam podatek, kjer je bila javna tuživka. Da sem dostavil kompletno rekapitulacijo vsega premoženja. Da sem imel nečisto hišno preiskavo, tako kot je bilo včeraj recimo v pravni policiji in druge po Sloveniji. Ampak bili so doma. Ne? Ampak bom pa nekaj povedal, kakšne identične anonimne prijave so bile objavljene. Gre to nazaj spomin v leto 7. novembra 2002, ki je bilo objavljeno prvič županovanje po Čebuljevo v časopisi Demokracija. Jaz sem takrat odšel iz SDS-a. Trije taki časopisi so bili objavljeni. Tri izvode je takrat občinski odbor SDS financiral. Tudi to vem. Lahko ga je, ker jaz sem bil predsednik odbora, sem pustil $1 milijon. Tako da identične zgodbe, ki so v tej demokraciji neresnične, so bile tudi v anonimkah. Seveda, da so kriminalisti zahtevali, to lahko povedal te gospe, ki so v občinski upravi. Od leta 2000 naprej so vse projekte zahtevali in smo jih dostavili na policijo, je tako, ker se jih potem tudi vrnili. Za malenko si Vadradica še po enega vprašana v vezi z Celovško 150, ki je, kao, ne vem, 8 evrov primar bilo prikazanega z profita za občino Cerklje, ki so oni gotovili, da je bo nekaj 2 milijona 458 evrov pa še nekaj, neki centi, nekaj niso špilan. Toliko sem jaz takrat z občinskim svetom, ki so roke dvigali, smo v občinskem proračunu napolnili. Ampak je bila preiskava. Pa ne še nekaj povem, se želi pri Celovški 150, se dobro, verjetno spomnite nekateri. Občina Cerklje v Beli Ljubljani lesnica Celovške 150 v dnevniku. Vse vam to shranim dol. Ne? Toliko smo zaslužili. S tem, da tem gospodu, ki smo ta denar posojevali, ki smo dobili v zameno te prostore, so pa iz obresti naredili kompleten vrtec. A nekaj se nekateri sprašujo, kako ima pa občina Cerklje denar? Zaradi tega ga imamo. Da smo res za, še nekaj, da omenim, da smo kupili od Prmuzarjevih po $400, to se pravi tam, ker je gasilen dom in zbirni center in tudi Don Taber, to je ostalo v lasti, ki rabi občina, za dom smo pa šli v kompenzacijo izgradnje tretje faze osnovne šole za s pogojem, da tist, ki bo dobil posel na osnovni šoli, more gre v kompenzacijo zemljišče po 40 evrov, mislim, da je 40, in zgradi dom starostnikov. In javlja so se trije. Mislim, da je Vegrad Hilda pa je odstopila. Je bila pa zelo zainteresirana, ki ona je takrat že naredila en dom na tak način, na te kompenzacije, v Ribnici. Ne? In se je z njim zelo hvalila. Je prišla tukaj k meni dvakrat na sestanek. Ampak posel je dobil Grip Gradbinc. Primorje Adjoščina, ne? Ne Škofja Loka, ki je tudi Škofja Loka je bila v igri. Mislim, da so oni dali tudi ponudbo, saj spomin, mislim, da mene še navara toliko. Smo iz 3 hektara smo 1,2 milijona evrov čist ga skoraj zaslužili. Ampak brez potik so noter, to je bo se, je Gip Gradbinc mogel še dodatno se odkupati,
To se pravi, jaz sem rekel, da, da so kupili opar, se veste, kaj je opar za krh, v peč, brez štila, ne, na ta način. Ne. Ker je bo zavodil dol, je bo dostopno do teh parcelov. Ja, jaz verjamem, da tiste to boli, ki so bili lastniki, tistih 18, vse pol jih ženi so že pomrli. Ampak oni so bili lastniki, nobenih ni v to silo. Mene so prosili, manj tudi jasno zapisano. Prošnja iz strani dediča, da naj jih skličem in naj to rešim, ker oni so se nesposobni, da bi se med sabo pogovorili, ker so preveč skregani. A ne, in to je zdaj ta del očitka tudi tukaj noter. Ne. A ne. Tako da, a veste, zgodb takih, ki jih lahko povem še, ki zdržijo, ki so resnične, da ne bom govoril, kaj se je vse dogajalo preko javne pooblaščenke, ki smo mogli šest šmarčanov se je aktiviralo, jih nam bo prejim, kaj imenoval, ki škoda, ki ni danes Andreje, koliko smo imeli tunga dela, da smo vse pripravili in ja, javne pooblaščenke, ja, posredovati vso dokumentacijo, kako smo kupovali. Ker res, jaz sem imel v bistvu pooblaščen za nakup in prodajo, so me lastniki zemljišč oziroma premuzarjeve kmetije pooblastili. Vse dokumentirano, nič skrivalnic, nič zlagano, tako je šlo. In oni so se sestrijali, nobenih ni zilu. Nobeden. Oni so mene prosili. A ne, in danes nekateri potencirajo, ne, meni je popolnoma jasen, do je vse avtor tukaj notro, ne. Ne, če je bilo to pred volitvami že zrežirano, ampak ta zadnji del je bil potem pisca Matevža Bohinca, ki je bil zelo uspešen v prejšnjem mandatu, ne, pravi. Pravi, da je bil zelo uspešen. Ne. To kot vsi svetniki. Razen s tem, da so tisti, ki so takrat sodelovali za demokracijo, kateri so ostali v isti partiji, ki sem jaz prej bil, v SDS-u, ki sem jaz učil, ki jih je malo ostal, so mu oprali možgane, dobesedno. In zato še danes zmeri napada. In Bog da je dober tistem, mene cvap, ki mu je uspelo temu fantu to glavo totalno okrog zaslukati. In da tako razmišlja. In poleg tega pa še nadaljni določeni svetovalci, ki jih imate nekateri, ki nadaljujete neko malo, ko bi rekel, da ne bom rekel jih, da smo že na bojnem polju, ne? Ki želite v vsakem momentu dokazati, da se te občini ni druga dela, ki samo kriminal. In to so v enkrat nehali. Predvsem me pa žalostil ta dopis, da je za Božič, ki sem gledal ene posnetke iz zgodovine, ki je bil na ruski fronti, ko so ruski in nemški vojaki za Božič skupaj večerjali in plesali. Moram povedati, na to pismo sem dobil tudi od občanov dopise, malo manj shranjene, ki so bili ogorčeni. In da jaz sem imel presenečen na to taki, ki moram reči, da se jih prav hudo dobro ne razumem z njimi. Pač imajo na svoje poglede, me to odpozna in je bil zelo ogorčen. Je rekel, prosim, da mi posreduješ telefon in da ga pokličem. S kakšno pravico ima on mene zavzburjati? S takšnim zgodbom. A ne, omenil bi pa sem še to, kar se tiče tega dizajna, ne, to pliste, zelo prefinjeno. Bi pa samo to omenil, da Polona, dva defibratorja, sofinanciral jih Rdeč križ po moji zaslugi. Pa se nič ne lestim teh pravic. Malo manj kot 900 evrov ste dobili tudi od Rdečega križa. Bila se pri meni v pisarni, ki sem ga klical in ste se dogovorili. Tako da, prav bi bilo, če se že enkrat dal javnost, da se bi Rdeč križ imenoval, vse ni potrebno župana. Ker v temo vašem časopisu ne obstojam.
A ne, zanimivo je pa to, da sta te dva, ta zloženka in ta, smo skupaj dobili. To je ni slučaj. Mislim, da sem je dosti jasen. Lahko bi se celo ta, to sovražno pismo v nedogled, ampak mislim, da je prav, da sem na to temo na nek način, saj za delček odgovoril, z vsem obrekovanimi ležmi, ki jih nekateri gojijo vse skozi do mene. Naprej, Andrej, prosim. Ja, jaz se bom malo naslonil na tole temo, pa že bi prosil, mogoče za potrpežljivost, ker bom mečkan daljši. Jaz sem obrnil čas ta zadnje seje. Žal mi je, da danes ni vseh svetnikov opozicije prisotnih, pričakoval sem, da bosta oba dva Luka tudi prisotna, kot predstavnika največje opozicijske liste, iz enega razloga. Namreč, spraševali smo se v koaliciji, kako to, da se je prvi zgodil, da se na občinski seji ne izmenjamo božičnih voščil. Ni to nujno, je pa to bila ena lepa gesta do zdaj, ko smo jo pač člani koalicije nadaljevali. Vi se nam niste pridružili, pač iz nekih razlogov. Zdaj bom špekuliral, mogoče ste pač si mislili, se boste čestitko dobili po pošti. In smo jo. In 23. decembra, ne, dan pred izidom volilnega časopisa, prejmemo diskreditacijski list, pamflet in pa volilni letak, top liste. Ko sem jaz obral, jaz sem mislil, da smo v zadnjem tednu kampanje. Iskreno. Določena sporočila sem vam tudi poslal. Čeprav ste se od tega nekako ugradili, da s tem nimate nič, da o tem nič ne veste, je pač dejstvo to, da ste prejšnji mandat, kot ste napisali, zelo kvalitetno sodelovali in da sodelujete tudi še zmeraj naprej, nič narobe. Samo to potem ne se delati nevedne, da o tem ne veste nič, da noben o tem ne ve nič. Andrej, mogoče tudi Matevž je bil član tvoje liste, ne? Ne? Pa še kakšen drug tudi, ne? Tako da, žal so volitve mimo. Volivci so pač povedali, da v veliki večini podpirajo razvoj in neko sodelovanje in da ne podpirajo nekih diskreditacij, lažnih navedb, sovražnega govora. Pač tako je. Hočem reči, da ne vem, zakaj se moramo zdaj po letu dni od volitev vračati nenehno na te volitve in na zakonitost teh volitev. Zato so volilna komisija občinska, ki je pristojna, dajte pritožbo, zato so druge inštitucije, dajte pritožbe in tako naprej. Glede na vse funkcije, ki jih pač Matevž Bohinc navaja in jih tudi vi navajate na svojih spletnih straneh, kaj ste uspešnega naredili v prejšnjem mandatu, bi pričakoval od vseh treh list komentar tega. Vsaj komentar. Komentar, ali se s tem strinjate, ali se s tem ne strinjate. Jaz sem namenoma, nisem komentiral tega, in sem vas pozval k komentarju Luka Štumbergarja dvakrat. Naj se izjasni o teh navedbah. Se ni hotel izjasniti. Je že imel svoje razloge. Veste, tudi ko, če nočeš komentirati, se potiho strinjaš. Ali pa pač špekuliraš. Jaz osebno se bom obregnil v par neresnic, ki so bile navedene proti meni, proti županu, pa tudi proti občinski upravi. To ni samo diskreditacija mene osebno,
ampak tudi občinske uprave. Ker če nekdo za nekoga govorijo, da, oziroma zapišejo, ne govorijo, zapišejo, da je koruptiven, sta zato zmer potrebna dva. Ne? In v poslu, ki jih sklepa občina, jih sklepa župan ali pač občinski uradnik oziroma kdorkoli. Tako da, tle je širši napad. In hočem zaščititi tudi občinsko upravo, ker se mi zdi nefer, totalno nefer, da se kaj taga nekdo dovolj. Omenja se koruptiven nakup zemljišča v Cerkljah, pri Muzarjeva hiša. Če nakratko povem, kako je postopek potekal. Jaz sem šel to nazaj analizirati. Težko bi si predstavljal bolj transparentnega postopka, kot je bil ta. Res težko. V prejšnjem mandatu, kjer ste bili svetniki, Luka, Marko in ostali, ste na decembrski seji leta 2016 sprejeli, katere parcele grejo v prodajo. Soglasno. V prejšnjem mandatu, ko ste bili vsi svetniki z Bohinjca Moret, je bil avgusta 2018 objavljen prvi poziv za prodajo teh dveh zemljišč. Nihče se ni javil. Zanimiv. Decembra, oziroma novembra, leta 2017, še zmeraj v istem občinskem svetu, kjer jaz nisem bil član, to dobro veste, je bil objavljen drugi javni poziv. Na ta javni poziv sta v zaprtih kovertah prispeli dve ponudbi. Organizirana je bila javno odpiranje ponudb pred tričlansko občinsko komisijo in za splošno javnost. Prisotna sva bila oba dva ponudnika. Oba dva. Izklicna cena je bila neto 139, nekaj taga, tisoč. En ponudnik je ponudil 140 tisoč, drug pa skoraj 149 tisoč neto, plus 22% davka. Občinska komisija je zaključila in je poslala sklep, objavila sklep, javen sklep, da je oddala tistemu, ki je ponudil več. Ne tistemu, ki je ponudil manj. Več od izklicne cene in več kot od naslednje ponudbe. Potem je ta pravni posel stekel, občinsko blagajno je prišlo 181 tisoč evrov, na podlagi kasneje komunalnega prispevka še 25 tisoč evrov, se pravi okoli 206 tisoč evrov je prišlo v občinsko blagajno. Ne je šlo ven, noter je šlo. Cena po kvadratnem metru je bila, mislim, da 134 evrov z davkom. Take cene danes občina ne bi dosegla nikakor. To vam garantiram. Naprej, v istem mandatu, ko ste bili še vsi svetniki, pa meni ni bilo, ste prejeli poročilo na junijski seji 2018 o realizaciji prodaje premoženja. Takrat ste ustrajali na sejah, da je treba poročilo o realizaciji pripravljati in ga je občinska uprava začela pripravljati. In na pol leta ga je pripravila. In ste dobili v gradivu. Ta parcela je bila prodana za toliko evrov, ta parcela je bila prodana za toliko evrov. Brez razprave, brez česarkoli, je šlo to skozi. Noben se ni obregnil to. In danes govoriti, da je bil nakup zemljišča storjen na koruptiven način, je laž od svetnika, ki je za to glasoval in je bil seznanjen z vsemi detajli. Tudi Marko si na zadnji se je prašal, koliko je bilo vrednost teh zemljišč. Se mi čuden zdel. Res se mi čuden zdel. Zakaj? Ne vem, nimam razloga. Ste bi toliko pod opisom tega pamfleta, ali ne vem zakaj. Napisan je pa bil, že stiskan je pa bil, pa na poštu že verjeten. Tako da, navedba glede tega je laž in je kaznivo dejanje. Obrekovanje, ko ti zavestno nekaj obrekuješ, lažeš in nekoga ražalaš, je kaznivo dejanje v kazenskem zakoniku.
In to imate tudi napisan v, v kodeksu, ko ste ga, mislim, da ste ga sestavili. In tako piše, da ga kar prebral. Izvoljeni predstavniki v svojih kolegijih in njihovih izjavah ali ravnanjih govorijo spoštljivo, resnicoljubno in tako, da varujejo ugled občinskega sveta. Ne uporabljajo izrazov in izjav, ki bi lahko pomenili razžalitev, obrekovanje, žaljivo obdolžitev, opravljanje, sovražni govor ali bi spodbujali katerekoli oblike nestrpnosti. To je točno to. To je točno to. Druga stvar. Da to ni nekaj insinuiran oziroma tako se ve, se je napisan, da se gre za mene v tem primeru in tudi z debelim napisan potem tlele poduka. Ne? Naj spomnim, citiram. Občinski funkcionar se v svojem aktualnem mandatu nikakor ne sme okoriščati na račun občine oziroma njenih občanov. Sem to zadost povedal. Ne? Druga stvar. Zemljišče namenjeno za turizem na Štefani gori. Ponovno laž, da je zazidljivost, da se je zazidljivost zemljišča zgodila v, mojem mandatu, da sem o tem glasoval. Leta 2004 se je zaključil PUP, smo sprejeli PUP. Ne? 2005 je občina razpisala pobudo občanom in zainteresirani javnosti, naj dajo pobude, ker bojo ker je v pripravi nov prostorski akt. Prejšnji se je zelo dolgo vlekel in se je vedel, da so ta nov tudi. S posebnim izrečnim nagovorom takrat, da si želimo turistične, izgradnje turistične infrastrukture. Da se pogumni tiste, ki mislijo, da bi nekaj razvijali, ne daje določene predloge. Jaz sem jo res dal. Leta 2005 sem vložil na občino Cerklje, ko nisem bil noben svetnik, še nikoli nisem kandidiral za nobeno funkcijo, sem vložil za namen turizma na neki parceli, pač tam gor na kmetiji, kot jo pač imam. Sklep o zazidljivosti tega zemljišča je po 9 letih muk, kot očem veste, koliko časa je to trajalo, na septembrski seji 2014 prejel občinski svet soglasno. Sprejel si ga tudi ti, Marko, glasoval si za ta občinski sklep, tudi člani prejšnje, se pravi predhodnice top liste, če tako rečem, Vlado Ahčin, Marinka Rezar in tudi ostali člani, seveda liste za vas, soglasno. Nobenih pripomb v razpravi, da se kdorkoli okorišča ali na kakršen koli, ne vem, koruptivno ravna. Naj dodam, takrat je zemljišče postalo zazidljivo. Z zvezdico, bom tako rekel, oziroma zemljišče je bilo definirano, da je potrebno izdelati OPPN, se pravi občinski podrobni prostorski načrt. Kaj to pomeni? To pomeni, da na tem zemljišču od leta 2014 naprej nisi mogel pridobivati neke gradbene dokumentacije, ker sledi izdelava tega projekta. Res je, da izdelava tega projekta še vedno teče. Ve se, kdo je financer. Ni to občina. Občina je nosilec projekta. Še zdaj ni sprejet, pa smo leta 2020. Upam, da enkrat bo. Ker to ni zaston, to so številke, ki jih je treba pač denar vlagati v eno zgodbo, v katero verjameš, pa mogoče s tem nikoli nič ne bo. Ne veste, kako je danes. Ni veliki investitorjev, ki bi se podali na to pot. Saj v občini Cerklje ne. Ker pravijo, da ni potencijala nekega zaslužka. Ne? Jaz upam, da bo to 2020 ali pa 2021 sprejet. In da bomo mogoče lahko začeli pridobivati dokumentacijo. Pa da bomo mogoče enkrat, če se vse poklopili, delali. Pa da občina dobila mogoče, ne vem, nekaj dodatnih postelj. Ampak takrat bom jaz že v penzionu varite. Ne? Tako da to je dodatna laž. Ampak to bi Marko, recimo ti, jaz sem pričakoval, da boš ti to demantiral. Res sem pričakoval. Se bom, se boš.
Se boš. Zdaj, če se obrnem na drugi del, se pravi na volilni letak. Ne? Tle moram spet zaščititi malo oziroma malo pod obzir vzeti Zavod za turizem. Moja vloga pri procesu nakupa Krvavec je bila izpostavljena kot koruptivna. Od istega človeka, že v samem postopku. Mi je že v sklopu postopka mi je naznanjal, da mi sledi prijava na protikorupcijsko komisijo. Sem rekel, da ni problem. Kar ne jo da. Kdo, jaz sem takrat, smo se malo spraševali, kako bi to zapeljali, da bi ta Krvavec nekako prišli do tega, da bi posledično preko mestnega lastništva občine oziroma obrtnikov prišli v pogovore z nekim strateškim vlagateljem, ki bi Krvavec tu pripeljal tuk denarja za investicije, da bi dokapitaliziral Krvavec, da bi na koncu recimo občina ali pa lokalna skupnost ostala s kontrolnim deležem zaradi eventualne naslednje prodaje. Moram reči, da sem takrat resnično pogrešal Zavod za turizem Cerklje kot koordinatorja takega usklajevanja med lokalnimi podjetniki ali pa turističnimi ponudniki. Nič ni bilo od tega. Nič. Nekaj par posameznikov, ko smo verjeli v to zgodbo, smo se začeli nekaj pogovarjati, pa županom smo se pogovarjali, pa kako, kaj bi bilo možno, kaj ne bi bilo možno in tako naprej. Veste, in potem govoriti, da v turizmu ne bojo odločali ljudje, ki nimajo, ne vem, primerne ali usposobljenosti ali izobrazbe ali vedenja, kakorkoli, se pravi, da obstoječi svetnik oziroma novi ljudje, ki so člani sveta zavoda, niso kompetentni, da peljejo svet zavoda, je totalno nekorektno. Totalno nekorektno. Zavod za turizem je imel v preteklih 10 letih ogromnih priložnosti, da bi se sam iniciativno pokazal pri razvoju občine Cerklje. Tega do zdaj nismo občutili. Zato se pogovarjamo, kako stvari peljati vnaprej, da bi bile učinkovite. Kako peljati stvari bolj zanimive, poslovno zanimive. Veste, da so samo člani top liste primerni, da peljejo Zavod za turizem, tako kot le med vrsticami navaja, je nekorektno. Članov top liste na tem konzorciju skoraj da ni bilo. Jaz sem danes hotel Luka vprašati, zakaj se nam ni pridružil? Zakaj se nam ni pridružil kot strokovnjak? Se ni treba finančno, lahko bi nam pomagal, vsebinsko, karkoli. Ni ga bilo. Pa sem ga večkrat vabil. Ga ni bilo. Tako da... Potem pa drugi. Veste, jaz kar ošpice dobim, ko mi nekdo razlaga v turizmu v Cerkljah, sam pa investira v turizem na Hrvaškem. Tega ne prenesem. Da mi bo eden pametval v občini Cerklje, kako je treba turizem peljati, sam pa investira na Hrvaškem, zame je to nekredibilen človek. In ga ne upoštevam in zaradi mene je lahko tudi na top listi ali pa kjerkoli, ampak tak človek, ki ne verjame v lokalno zgodbo, pač nima kaj zagovoriti. Nima kaj kandidirati. To smo to, ampak... Javna tribuna je v smislu transparentnega delovanja. Jaz mislim, da bolj transparentno, kot smo dole zastavili nek gospodarski, turistični, kmetijski razvoj za naprej, sej to sedaj pogovarjamo za naprej. Ljudje so zmed spraševali, ja sej nimamo možnost povedati. Imate možnost povedati. Imate možnost povedati na večjih nivojih. Je pa nekaj povedati oziroma predlagati, drugo je pa udejanati. To je pa čist nekaj drugega. Ne? Tako da, spisek idej, kaj je dobro oziroma kaj bi bilo občini fajn, ta spisek idej obstaja že od leta 94, ki je občina nastala. Brez heca.
Če bi vsi pisali spisek želja na volilne letake, potem bi bilo to verjetno, ne vem, 50 strani volilnega materijala. Spisek želja je nekaj tisto, kar pa realno lahko narediš, je pa nekaj drugega. In mi se danes pogovarjamo, kaj bilo fajn, drsališče, pa tamle umetna trava, pa ne vem kaj, vse. Vse to je fajn, ampak morate vedeti, da občin Cerklje danes eni nimajo kvalitetne pitne vode. Nimajo partiska. Razsute sisteme, nimajo kanalizacije, nimajo ceste, nimajo to. A ne? In tisti ljudje so, jih je velik, ampak so tih, a ne? In upajo, da to enkrat bo. In to je pač prioriteta, a ne? Ostale stvari pa, če je možnost, so. A ne? In hvala Bogu, da neke možnosti so. Tako da jaz bom zaključil s tem. Pričakoval sem reakcijo z vaše strani. Nisem dobil nobenega odgovora. Lahko, ja, ampak dejansko te besedila, te teksti več povejo o vas kot o nas. Hvala lepa. Hvala, jaz bi nekaj bi se kljub temu še dotaknil vsega tega, ne? Ker se nanaša na prodajo zemljišč. Mi imamo delati tretjič prodajo zemljišča Tabor. Tretjič. In suma sumaro, cena, katera je po cenitvi, dela še velja, ko bo tola dela, pa del bo nova cenitev. Zna biti više ali pa niže, ne vemo. Je 77 evrov, pa ni kupca. Zazrljive površine so 87. Ne? Dej, Marko, jaz moram kljub temu še nekaj spregovoriti, no, ob tem bom pa zaključim te pamflete. Ne? Ko so bile volitve v preteklem letu, je bila občina zbrana, ki se najboljše živi. In je bil moje finance top 10 občina. Ne? Mislim se, da ga je tako preimenovali v top listo. Vse meni bo tudi malo tam zelo blizu tista slika tega gospoda, ki je in soproge in otrok so bili na naslovencu. Ampak tu smo to. Tretjič smo bili zbrani. Kot, ki se najboljše živi. To ne delam jaz niti ljudi ne poznam. Jaz sem delal z urednico goru, pa na televiziji sem jedil. Ih ne poznam. Ampak v enem tem vašem ne top liste, kaj šele Mateža Bohinca in njegovih svetovalcev, ni umembno vredno. Pa se to ni Franc Čebulj samo zaslužen. Mi smo samo en delček tega kot občina ali občinska uprava. Vi vsi smo tisti. Jaz še ne bi imel dobre ekipe v občinski upravi, a mislite, da bi se upal takle proračun pripraviti oziroma predlagati vam potrditev s toliko projekti? Ne? Tok o vaši spoštljivosti do občine Cerklje. Ne? Še nekaj ne omenim. Marko, pišeš v eno umjen zdaj, ne? V občinskem svetu. Danes je bo vse soglasno. Aj, to je eno umjo, poj. Sprašujem. Ker v prejšnjem mandatu, se boš dobil besedo, v prejšnjem mandatu, mislim, da peta seja, v prvem letu smo šli v 15 minutih dan, ker smo vlih na 8-8. A to pa ni eno umje bil. Ki se potem po hodniku teko pa javno sprašal, da to je bilo pa res smo prehitr. Pa zadnja seja prejšnjega mandata, isto smo šli domov. Pa dnevni red pripravljen, pa kup dela, pa se tu ni malo dela, veste, občinski upravi morajo punce fajn delati, da se vse to pripravi, pa da skoordiniramo in tako dalje. Mislim, to je bil odnos in spoštovanja do vseh tukaj v tej hiši, pa tudi do občanov. Vsej rezultat je pa je pokazal, no? Da gremo pa še na nekaj, Marko, ker boš mogel močno paziti, kako boš v nadaljevanju pisal. Obregnul si se spet v to Janja Kos. Da smo 170 tisoč evrov zagonili v 5 letih, a ne? Za odvetniške storitve. Da vam bom pa jaz prebral, zakaj smo se v letu 2019 smo porabili sredstev za odvetniške storitve. Niso samo odvetniške storitve. Vse jaz sem Maruši Deja naročil, ko mu Deja zaključil, da to točno secirala, zakaj je vse šlo.
Jaz zdaj ne bom imenoval notarjev pa tako naprej, ampak v kratkem bom povedal. Tukaj noter so stroški notarsko verjenih pogodb, pogodbe nam pa dela Špela sama, naša pravnica. Smo kar nekaj prehranili. Jih ni malo. Potem je pravno svetovanje in tudi deloma svetovanje glede Janje Kos. Ker se pa nanaša na, pogodbene odnose, je vrednost v lanskem letu bila mejha manj kot 52 tisoč evrov za pogodbe, ki smo jih imeli za prenos komunalne infrastrukture in tudi v preteklem letu, kot takrat smo letališče prenašali, za letališče Fraport in Vesprsi, pa Raiffeisen. Od vseh teh smo pa dozdela, Romana mi je nekaj pripravila, ki je tudi zbolela, ampak se ni toliko važno, pa smo mislili, da smo tam nekje v vrednosti komunalne infrastrukture, vrednost komunalne infrastrukture, da je vredna nekaj več kot 3 milijone evrov. Je prišlo v lastno občine. Ob tem pa 1,6 milijona evrov komunalnega prispevka. Je to velik strošek? Kar pomeni jo potem še, kot sem omenil, notarske, uveritve imamo tukaj 4 notarje, potem cenitve o komunalni opremi, cenitve o nakupu zemljišč, cenitve o prodaji zemljišč, potem imamo zastopanje v pravni zadevi, tukaj se rekel, ja, imamo, 3 zadeve imamo na sodišču, to se pravi, imamo na sodišču, kar se nanaša na RTC Krvotska, nas je Janša v bistvu dal na sodišče v vezi za tem, da nam voče zemljišče vzeti. Mislim, da je prav, da smo se, da smo odgovorili, ker gre za nas premoženje. Imamo tožbo na temo to melišče in tožbo proti državi glede Janje Kos. In tožbo, in v bistvu to je tožba proti državi. Ker se pa nanaša na Janjo Kos, bo pa zadeva sledeča. Na koaliciji za razvoj občine sem pokazal, v enem primeru nam je višje sodišče odredilo, da smo morali, da smo morali plačati 2112,38 evrov. V naslednjem primeru nam je pa prav dalo. To vište, to isto, višje sodišče. Zdaj pa, kar se nanaša na vse stroške, ki jih je bilo z Janjo Kos v 5 letih, jih je 29 tisoč evrov. To si zapište. Tako da ni 175 tisoč. Ampak kar se nanaša na ta primer, če ne bomo uspeli proti državi in upam, da bom še tukaj župan, bomo vložili civilne tožbe. Proti tistem, ki so to zgodbo speljali, da smo morali tej gospe Janji Kos vzeti koncesijo. Vse vam je bilo prikazano, vse vam je bilo dokumentirano, vse vam je bilo povedano in to bom naredil. Ne še povedal, sem trikrat, sem da je v odstopu ministrica Pivčeva, se Pivc. Klamfer, pardon. Zaprosil, da me ne spreme. Glede na to, da so eno državno sekretarko tista, ki je potem naredila to zgodbo, tako, ki je naredila, čeprav je bilo prvotno rečeno, da jo je drugače naredila. Jaz pa Marta, pa možina smo bili na sestanku. Da, imamo vse dokumentirano. Je že odšla, ne? Ampak bo tudi so udeleženka pri civilni tožbi. Državna sekretarka, tist, ki je tam postopek vodil, in minister. In tist, ki je odločbe izdajal. Vse občina dobila nazaj, z obresti. Ne bom odnehal. In me noče ministrica sprijeti. Trikrat sem jo pozval. Priporočeno in po elektronski pošti. Zakaj? Se sprašujete. Veste, kaj je javno tožilstvo? Vse je bilo fajn, če enkrat to pokažemo. Kaj je javno tožilstvo nazaj odgovorilo? Naše tožbi. Da sem jo preveč pestoval, Janjo Kos. Evo tako. Mislim, vse, kompleten proces smo da mi krivi zaradi tega, ki je ona sploh dobila koncesijo. Tako se da država danes obnaša.
Ne? In tudi sem not navedel jasne razloge, zakaj se je ta gonja prodaj začela. In kje je izvor tega, ki se je začelo prodaj? Jaz vem točno. Nisem ga nikdar povedal, da sem ga pa. Ni bil če bolj zraven, pa nobena z te občine, verjemite mi. Tako, da to prekrič, da ni bo to 175 jurjev za Janjo Kos, ampak so stroški, odvetniški stroški, cenitve, notarske storitve in tako dalje in takse in še lahko naštevam. Tako da jaz bi prosil, da če že enkrat se odločilo, ti ki poročali na svojih portalih, da poročate korektno in jaz nimam nič proti, da poročate in prav je, da poročate. Vse imamo, mi tudi vse objavljamo. Obenega problema. Zato in to moramo delati. To je tudi moje poslanstvo kot župana, da obveščam javnost, kaj delamo in kako delamo. Rek, sem ni še preporočil, se oproščam. No? Bi rad, če... Aloha, sem odgovoril za vse točetke. No, tako je. Ja, hvala za besedo. Zdaj, če sem jaz danes tukaj kar bil določen za nekega zagovornika... Ja, nimaš svoje kolice sabo, žal, no? Ja, ok. Najprej... Ja. Če bomo piše, da sem imel samo še dva. Čestitam za to. Zdaj, tako, ne, kar se tiče urodi ali pa medija, liste za vas, se vsi zelo dobro veste, a ne? Takrat, ko sem sam ali pa v prejšnjem mandatu s kolegi, delamo preko svetniških vprašanj pa pobud, a ne? In jasno je, če greste tudi statistiko pogledal, včasih sem je še delal, smo deleč največ pobud pa tudi vprašanj postavili. Nasleden medij je seveda ta naša spletna stran, zanimiv kolega Andrej, ne, pred enim petimi leti si mi celo očital, da sem nehal pisati in to povezoval takrat z mlado družino. Ne. Ja, zdaj imam pa več časa. Ne. In ta medij je seveda namenjen temu, da stvari, kot jih jaz vidim, tudi potem skušam interpretirati. Ne. Seveda se trudim, da dam zraven dokazila, vse ste opazili, so posnetki, izsekal vsaj tisti, ki so relevantni, so sklici na dokumente in tako naprej, seveda. Verjamem, da kdaj naredim kakšno napako, zdaj kolega Miha, ki se tako razboril, nobenega problema. Imate moje kontakte, če ugotovite, da kar ne drži, bom tudi seveda, bom tudi to popravil. Bi pa prosil, oziroma bom prosil preko uradnega pote za te dokumente. Ni problema. Zdaj tako naprej, praviš, da si pričakoval, da bom vse to dementiral, zdaj kontaktiral ti, meni nisi. In to je treba povedati. Ne dementiral, komentiral. Komentiral pa bom in prvi komentar je bil objavljen prejšnji petek, 24. januarja in je naslov takole, odprto pismo občana prvič in pokrivan sodne spore. In prosim, preber se to. No, to je pač moje mnenje. To ni na moj del. Ja, prideš na vrsto. Ne? Ja, če si želiš, te lahko dam tudi na prednost na vrsto. Ne? Ampak glede na to, da je bilo tega tukaj zdaj sveda, jaz tudi nisem profi, ne? Nisem kar trma, naprimer zdaj, odkar je tale kolega, tudi tukaj novinar, ne? Zelo, zelo aktiven. Ne? Ja, ko smo še imeli, a ja, svetniško vprašanje glede na kupa tega zemljišča. Ja, vsa ta zgodba ima brado, tudi kazensko, ne? Kakor se jaz spomnim. Prej. A ne? In, ampak pustimo zaenkrat. In ljudje, mečkrat, če smem. In ljudje seveda je zanimali. Jaz sem tukaj potem prašal, kakšna je bila cena, ker pač v poročilih tega nismo prejeli, mogoče bi dobili potem realizacijo, a ne? Tako, kako? No, ampak zanimalo bi ga seveda tudi na koliko je na kvadraten meter in posla sem mi dva pogovorila 110 brez davkov, plus minus. Tako, vse, a ne? In kar se mene tiče, bom tudi o tem pisal, a ne? Tako da, ja, zdaj, ne vem, še kaj tega, da moram razložiti. Aha, kar se tiče teh pravnih svetovanj za te kolege pravnike, tam mi vklepajo, piše med drugim, a ne? Med drugim. Pa tudi to obravnava, tako da... Samo Janja Kosa, ne vam gre po glavu, zanimivo. Ne, jaz imam to Dej pač... Dej dan že pejate, pa doma je meni... Zakaj bi jaz domov pel, ampak jaz sem pač... Ona seveda je zelo aktivna, a ne, in pošilja razne sklepe sodišč in tako naprej, med drugim tudi to odločbo upravnega sodišča, kjer mi je, se pravi, sklep našega občinskega sveta. Tudi jaz sem takrat glasoval za, označila kot nezakonit, a ne? Če, ja, to je dejstvo, gospodje. No. A ne? Upravno sodišče je razveljavil sklep občinskega sveta. O nezakonitem... Je, dobu sem to. Se sem ga citiral, se ga imate... Ja, od kjerga? Od Muce Copatarice. Tamle imam napisan na spletni strani, lahko pogledate številko tega dokumenta. A ne? Če sem se zmotil... Ne, sklep je razveljavil. Ne,
Odložbo, da je odložba občinskega sveta odzemu... Postopek je razveljavil inšpektorice, ne pa sklepa naša. Bom bar drugače vprašal, a je nas sklep občinskega sveta zakonit, danes na to stanje? Fando, kaj pa? Še zmeraj. Sveda se je ona potem ni še šla v proces pridobitev koncesije. Ti si drugo. Ti si že pol neka druga forma. Dobar, pustimo, sedaj ne bomo prišli do konca. A še kaj moram odgovoriti, kar si me hotel vprašati? Jasno je izražena koruptivnost. Strani mene? Ne, strani Matevža Bohinca. Ja, zdaj mene sprašuješ o tem, zakaj ali pa na kakšen način... Jaz sem ti povedal, da bi v vseh postopkih zraven kot občinski svetnik čakal, da korektno komentiraš. Pa kaj pa nisem korektno komentiral? Ne, ampak resno, povej mi, kje v mojih zapisih nisem korektno komentiral? Obtožuješ me, da komentiram nekorektno? Pričakoval. Ja, povej, Janez. Točen mi povej, ko govorim o korupciji. Kje? Citiral? Kjer ga sem citiral? Dajte, gospode, brati od začetka do konca, no. Z vsemi pikami, vejcami za umestne stavke in to klepaje. Kje sem jaz napisal, da je kakšen kol korupcije? Kje občanem lahko začnemo? Še enkrat, kje? Ok, gremo naprej. To se pa zdaj, če pravo že kaj zmiv dejanje, a to pa ni. Mark, jaz bi samo, reško, da je res, da ni še Luka tukaj Štumergarja. Ok, Jezeršek, ga ne bom tukaj zrano umešal, ampak nekaj te bom rekel, Marko, iskreno. Ko si ti prišel v občinski svetnik, so se takoj začele nekaj sama sumničenja. Sama sumničenja. In to se nadaljuje. To je na odgovor na vse to, kaj lahko kakšen ti kaj dokazuje. Gremo lahko po vrstnem redu, vse tvoje mandate, ki si bi not, in vse posnetke lahko poslušamo, in vse tvoje pisanje na listi za vas. Kaj si ti vse o mem pisal? Ljubi, Bog, so se, jaz ne berem tvojih zgodb. Verjemi, no. Ampak tola mi je bo dano prednos, da ne pa le zahtevan, da prekličeš, da smo mi ne brez dovoljenja plakatirali za volitve. Tako. Da gremo pa naprej na druga poročila. No, jaz bom samo še nekaj rekel. Da, če v te tako nadaljeval, se me ne bo te še znebal. Bom še enkrat kandideral. Vam dela naprej bolj. Jaz sem ta prvi za. Še enkrat bom kandideral. Res je na meni, se mu umaknem, ampak razmišljam, da se ne bom. Pravilno je to, ta razmišljanje. Bote videli. Če bom zdrav, saj je to kot danes. Čeprav imam gripo, pa temperature 37,6. Bom šel še enkrat. Ker to pa, mislim, da tako javno blate celo občino. Z vsem tem klevetam. Do danes me niste mogli ene zadeve reči. Ja pa ti, recimo, bom še nekaj povedal, kaj je rekel zadnjič na koaliciji Andrej Kosec. Kadarkoli mu je SDS, sestanke, ni bo druga slišati samo, kako je o mene zaprla. In takrat, ko sem hodil za KNRC, jaz nisem hodil gor zaradi tega, da sem jaz naredil kriminal kot Frančebul, ampak jaz sem gor hodil kot župan, ki sem ravnal nevesno. Pa prej nisem dokončal. Z jasnim zadej dozo anonimnih pisem, ker sem je hotel spraviti na isti voz so Kanglerja. Iz sistem. Sem tam je bo močnejša zgodba, ki bo zdaj drugače zorganizirana, od močnejših in se to z njim dogajalo. A pa se vi predstavljali, da pa še nekaj. Ja, meni je res zastaralo. Jaz sem bil zelo užaljen, ki je zastaral. Prišla je druga sodnica. Dobro veš, ki se je gor hodil. Ja, no. In je zadevo začela zavlačevati. Oni so bili poproščeni. Pa bankir je tudi. On, ki je glavni akter bil, sem ga, me je odvetnik po roko sekal, da moram tih biti, sem rekel, ne bom. Ko je bil zaslišan, glede, ker je Gorenjska banka je ena bila tistih glavnih akterjev, da se je to zgodilo, da smo mi to da sem jaz tudi v občinskem svetu to predlagal. Ne bom dela imenov tukaj govoril, ker je javna politična oseba danes. In se je govor tako zagovarjal, kot... Da nič ne ve. In sem rekel, gospod, oprostite, a pa se vi sploh, ki spomnite, da ste daj na Gorenjski banki delal, pa bil je pomočnik direktorja. Tako. Čemu je bil to namen takrat narejeno? Čemu? Politično.
ena odvetnica, ki je zamenjala mojega odvetnika, je rekla, ja, kaj ste pa mislili, če bo. Samo takrat so se zadeve zelo nekaj sukale, tudi politično je bilo v vezi z desno opcijo, pa levo, pa doktorja, pa Bunc, pa Dolenc, pa in tako naprej, in Čebuli, in bankiri, in potem so to zgodbo zapakirali, kot so jo zapakirali. Glejte, pa res, toliko vseh mogočih zadev se je pred men probali. Jaz sem samo nekaj rekel, če boste še daj kakšnega toliko nejnega človeka dobili, pa da v prednost dajo v občini, potem še vse ostalem najte ga z baterijo pod njega note najdel. Vem, kako drugi župani delajo, pa noben ga nam kritiziral, ampak vem, kako gre druge. Kje so in kdaj so prisotni in tako dalje. Jaz če li moram, razen če me na poslo prveže v bolnici. Pa ne bi se redeja tlahvalil. Jutri imamo predstavitev priprave razvojne strategije. Prosim, da prijete. Bom dela odpiral teme. Rad bi poročal sledeče. Gradnja dvigala v obstoječem vrtcu Murenček je uspel in je vrednost 56.327 evrov z DDV-jem. Dom grad. Drugač imam pa tudi če ta poročil, ampak sem ga že prejšnjikrat poročal, vsa dela potekajo naprej, zdravstveni dom je nekje v 80% zrejen, upajmo, da bo maja meseca odprt, seveda, če bojo vse opremo in odmer pa tudi doktorje. Bolj bi vas pa spomnil na neko drugo zadevo. Danes ste prijeli v vezi z pismom, ki sva ga z Marto posredovala pred enem 10. dnevi, takrat je bil še predsednik vlade, Šarcu, ministru Zajcu, in Mlinarjevi, ter v državni zbor, Židanu in Pavliču, ki je tudi predsednik odbora za infrastrukturo in okolje, in tudi poslancu Pečku, ker sem dobil preko SOS-a, ker sem član predsedstva, da imajo v petek razpravo na temo črpanje evropskih sredstev. A ne, odgovoril mi je, da verjetno ni pa res fajn, če bo obravnavalo, ne? Bla, bla, bla. No, in kaj se daj dogaja? Če ste prebrali, da ne bom predolg, dva gradbena dovoljenja imamo. Pravno močna, 5 km do voda zgrajenega. Ob tem vsa soglasja vseh soglasodajalcev, ARSO, Direkcija za vode, do izdaje gradbenega dovoljenja. Vsega, vse pozitivno izdano, ko smo pa prinesli logo na MOP, je bil sestanek, da moramo obnoviti vse postopke, Natura, jet na PVO, ha, zako pa to? Presoja vpliv na okolje. Jutri je oddaja o pol štirih, Jocifova je posnela in bom enako zdaj povedal, ko sem za Radio Slovenijo. Ministrstvo oziroma ARSO, predvsem pa Ministrstvo za okolje, to se pravi sektor za kohezijo, vse enako pošilja na PVO. Kljub vsem pridobljenem gradbenem dovoljenjem. Razlog je C0. In birokratski stroj je kompletno prestrašen. In da vam še nekaj povem. Meni po elektronski pošti, ne občinski upravi, ne direktorci ne pošlejo nič po elektronski pošti. Po telefonu. Imeli smo sestanek prejšnji teden ob četrtek, ob 13, ali bo prejšnji teden? Ja. Ja. Je bil po telefonično na ARSO meni odpoklican. Ne po elektronski pošti. Jaz sem to zabeležil, ne je tudi poslal direktorci vsem tistem, ki bi morali biti na sestanku, v vednost, tako da vejo, da čekiramo. Ker ko smo bili na direkciji za, oziroma sektor za kohezijo, je ena oseba rekla, ki je ena gospa sem razlagala, to je pa moje mnenje, to je pa moje mnenje, in sem potem ga gospoda prašal, kakšen bi vaš mnenje. Pa je rekel, jaz sem brez mnenja. To bi vodja. Vodja. Skratka, je vse prestrašeno, zaradi C0. In kaj daj pomeni? Daj so nam rok zamaknili, da 1. oktober moramo imeti. 39. da moramo imeti popolno dokumentacijo. Ob tem naj pa povem, da 4 mesece čakamo, da se bojo oni zmenili, kdo nam bo PVO pravzaprav postopek vodil. Ali MOP, ali agent, ali ARSO. In bil je sestank, napovedan takoj po novem letu, ga ni bilo. Pri ministru Zajcu, sem dobil podatke, ker imam ljudi, ker me obešajo. Na to
Na to so se le, ko smo poslali dopis, dobili in so se menda zmenili do Varso, ampak nam niso nič sporočili. No, in zdaj nam je pa le Zajc poslal vabilo, ki se v petek ob enih pa nemo dobimo. Sem tukaj, to je ena resna zadeva, to ni, gledajte, to je osebna zadeva, ki te boli, a ne, ki te boli, ker se piše neresnično in laži in natavcuje, tola, ne, cimo, ne, to. Ker se pa nanaša na izgradno krvoškega vodovoda, so pa lahko posledice velike, ker moramo vedeti, da ta vodovod, jaz sem je leta 91 v Kranjski skupčini, smo že takrat govorili, kako se je obnavljal. In zdaj takrat so bile izgube 50%. In že takrat je azbest skup sesedil se. In že takrat se je govorilo, da bo vsak čas sistem odpovedal, ker je pa res možno, da lahko hitro odpove. Ampak ne pa še nekaj povem. Poleg tega, da smo imeli tudi revizijo na javni razpis, dal je podjetje Riko Ribnica, čeprav ni vdal ponudbe. Ja. In so dal, da na razpis so dal, so nas dal na državno revizijsko komisijo in moram reči, da smo zmagali. In smo bili vsi obaj bolj vesel, pa če bi ne vem kaj nam kršen šenkov. In na dva frška zjutraj odličnega pelov. Res, res, Andreja je krlevska kala. A ne, ker to so take igre, da jih vam ne bom tukaj pred kamero razlagal. Ne. Zakaj je se to delal in čemu je bo to namen? Tako da bom rekel skratka tako. Da je tako delač prišlo, da moram zmeraj skozi okem pogledati, da bo v hišo prišel. Tako je postalo v tej državi. In zelo biti oprezen in takten, da ne bom dobil kakšno montažno, procesno zgodbo, tako kot so mi v atelsko narecejem namontirati. Ja, ni fletno županovati, vam iskreno povem. Ni fletno. Skos moram biti v pripravljenosti, da ne bo in občinska uprava na vsako vejco, vsako piko, Jadko Marta, pazimo, da ja ne bojo kakšni postopki ne bojo pravilno zapeljali. In zaradi tega tudi nadzorni svet. Zato se v palotu pregleda vsega, da ne bi bilo slučajno. Vsak je zmotljiv. Če nadzorni svet odkrije še zmeri, lahko kaj popravimo. Je tako? Ne? Ki je vprej vprašanje v komunalnih prispevkih. Svere, zakaj pa ne? Se jih občinski uradniki delajo. Ne? Tako je del te državi. Tako da odporočil, no, še to, kar se nanaša na inšpekcijske službe, sem že prej nekaj omenil, moram povedati, da se to male občine pogovarjamo, da bi šli na svoje, ker bi bilo edino smiselno, ker v tako velikem sistemu, v tako velikem sistemu smo skos malo potopljeno, ne? Smo skos malo zanamarjeno. Ne? Dej, ta kadrovska verzija je res, da je močna, ni več tega kadra tako na razpolago, kot svoje čase policija ima dosti dobre plače, dej. In nikamor obe ne gre. Še vprašanje, če ne bo v teh šel kdo nazaj, so k tam prišli. Potem imamo en kup pripravi odlokov o pokopališki upravi, o režijskem obratu, o podelitvi koncesij večjih od komunalne infrastrukture, javnih prevozov, javne razsvetljave, vzdrževanja. In tako dalje, ker bo dela mogel odbor za infrastrukturo in okolje, bom ogromno delal. Tako da v tem letu nas čaka obilo dela, ne samo iz izsledkov iz proračuna, tudi dela veliko za vas občinske svetnice in svetnike, kar se nanaša na sprejemanje in obravnavo vseh odlokov, ki jih bomo imeli na mizi. Vso zadevo smo naročili pri doktor Brzovniku, to je Inštitut za lokalno samoupravo v Mariboru in nam bojo oni v bistvu to pripravljali. Daj bojo tudi oni, ki je dosti hiter, mislim, da moramo delati do poletja, moramo te glavne odloke, katere potrebujemo, čim prej sprejeti.
Želel pa nekaj reči. Z osebo nam. Vsaka taka poteza, tako sem prej rekel, prepreč neko normalno komuniciranje, zaupanje in sodelovanje. In da, da morajo v tej občini samo eni vedno biti, ki bojo ta voz naprej poganali, pa ta voz naprej tišali, pa drugi zadej hajžljali in nam je mal energije, to ne more dokjeti. Ker vse to, kar se dela dogajalo že kar nekaj let, to ni dobra popotnica za naslednje generacije tega občinskega sveta ali županov, kjerkoli bo tukaj. Ta model se bo prenašal. In ta model je za mene zelo nevaren, ker tako sovražno pismo, če si ga enkrat sposoben ven dati, ki je totalna diskreditacija, smo včasih rekli, ko smo se začeli samosvajati, je tudi lahko likvidacija. In to je bilo v letu 45-47. Tako da je tudi vaša naloga, da v te takem zadevam preprečil. Če imate kočke razuma, razen z mislijo, ki sem jo danes slučajno v enem nadelcu najdu, ki gre za antisocialne osebnostne motnje. A ne, tukaj pa nis. Tukaj pa je nemogoče to preprečiti. In to gre za, piše na kratko, to gre za odrasle ljudi, ki so kroniki laganja. Tam pa nimamo oči, ampak so vse nevarni. Jaz bi vas prosil, da se jutri čim bolj udeležite te začetek javnega, začetek razvoja našega področja. Jutri bo vse slišeno, kaj in kako. Nina, ti si prej roko dvignala, prosim. Ja, se ne bi rada pogrevala stvari, ampak vstajem bi v Liste za mlade še nekaj trala na to predbožično pisanje, ko se bo malo vrnila na zgodovino, samo na kratko. Gre za dogodek iz časa prve svetovne vojne, ki je konec leta 1914 na krvavo bojišče Zahodne fronte za trenutek prinesel tisto, po čemer so okupani vojaki v obeh strani najbolj prepenili mir, ponudili sprostitve in predvsem tišino. To je bil dan, ko so vojaki pozabili na kruto realnost, dan, ki je pokazal, da je še tudi v času največjega sovraštva mogoče najti prostor za čisto človeško dejanje. Tako imenovano božično premirje je danes dogodek, ki simbolizira upanje, mir in humanost. In žal je bilo s to pošto vse zgoraj omenjeno kršeno in v bistvu pa govorimo o nekih ključnih vrednotah človeštva in nas tako pisanje res lahko skrbi. Tako da, hvala. Nina, s tvojem misli zaključujem nocojšnjo sejo in lahko noč.